Pozdravljeni na drugem seminarju oziroma predavanju v sklopu istnih in sociopatijnih seminarjev z naslovom Zvezdni vojni preobrat. Tokrat nam bo predaval Primož Krašelj. Sledijo še Tamaš, naslednji teden, potem še Eva Bahovec, Močnik in pa Kobe in Božinovič. Ja. Jaz bi kar prepustila na sedaj. Prav. Vsak so še tabele, če se kdo želi informirati oziroma učlaniti v Iskro. In če čez manj, pa se še Jaz bom danes predavo ideologiji, tukaj ne bo nobenega posebnega, glede tega nobenega posebnega presenečenja, ampak na nek način, ki je mogoče prestraševanje samega koncepta ideologije in s tem teorije ideologije, čimer bo to, da naše predavanje tudi nekakšen skrčen prikaz tega, kar sicer ta semester počnem pri predmetu teorije ideologije, se pravi tako na predavanjih kot na seminarju, se pravi sicer še vedno je tema ideologija oziroma ideologije, ampak na nek način, ki poskuša narediti korak nazaj, se pravi se sprašovati o samo predmetu tistega, kar ne bi bila teorija ideologije, oziroma ponovno postavljanje takih čist začetnih, mogoče ali pa gotovo, ampak krati tudi namerno naivnih vprašanj, kot kaj sploh je ideologija in kako deluje specifično recimo v, zdaj že precej dolgo v 21. stoletju, se pravi glede na vse tehnološke, ekonomske, politične spremembe v zadnjih recimo približno 20-ih, 30-ih letih. Mislim, da se je zelo pomembno postaviti vsa ta vprašanja, zdaj zakaj do tega še pridemo, ampak zdaj, recimo, ko bi rekel ta moj poskus letos, in sicer kuhal se že dlje časa, ampak recimo letos veljavno je eksplicitni krati tudi reakcija, kako bi rekel, na določeno inercijo tisti, ki se ukvarjamo z ideologijo ali pa ki ne bi imeli odgovore na ta vprašanja, ampak se še vedno pretvarjamo ali pa govorimo, kot da bi živeli 50 ali pa 100 ali pa 200 let nazaj, se pravi, kot da bi bili tekst ali pa diskurs še vedno prevladujoči mediji, kot da bi bila šola še vedno izvor ali pa izvor vse družbene vednosti ali pa institucija, ki je zadolžena za diseminacijo ali pa z Altuzerjevimi besedami glavni ideološki aparat države ali pa recimo bolj brutalno neposredno še vedno deklamiramo Altuzerja, kot da ima njegov ova teorija, še kaj prišem kol realni prčes, recimo z angleško besedo na dejansko stanje leta 2017, se pravi še, kada še vedno nekak trojica diskurs subjekt šola tisto, kar nam omogoča razumeti, spet tisto, kar ne bi bila danes ideologija. Tako da recimo to moje ponovno, namerno, naivno postavljanje osnovnih vprašanj poteka na dveh oseh, ki jim bo ustrezala tudi razdelitev današnjega predavanja. Ena os je zgodovinska, druga recimo bolj aktualna, povezana predvsem s tehnološkimi in ekonomskimi spremembami, značilnimi za 21. stoletje, ampak začel bom s to prvo zgodovinsko, se pravi z vprašanjem, mogoče na neki zelo splošni ravni družbene teorije, ali je bila ideologija recimo tudi za nazaj sploh daj tako pomembna, kot si mogoče predstavljamo, ali pa recimo ta mi, ki ga uporabljam, prva oseba množine, mislim, ljudje formirani recimo z različnimi marksoidnimi teorijami, na katere v nekem trenutku življenja pomembno vpliva Altuzer, recimo njegova razmišljanja o teoriji ideologije. Zdaj, kar se tiče te zgodovinske osi, se pravi pogleda recimo neke daljši zgodovinski perspektivi na razvojno dinamiko različnih človeških družb, recimo glede tega
Se precej zadnje čase ukvarjam z raziskovanjem teorije telesnih tehnik v smislu preobraševanja tega, ali je ideologija sploh bila, kdaj je tako pomembna, kot si mogoče predstavljamo spet saj tisti, recimo, bolj altuzerjevsko formirani, tako da recimo ta kritika je vedno krati tudi samo kritika in recimo saj po nekaj ukvarjanja s teorijo telesnih tehnik do tega, kaj to je, še pridem. Recimo nek umestni rezultat je, da je bila mogoče ideologija tudi v preteklosti manj pomembna, se pravi ne samo danes, k čemer pridem v drugem delu predavanja, ampak mogoče nasplošno, recimo tudi v zadnjih recimo 100-200 letih, recimo to ukvarjanje z Mossom, Bourdieu, recimo to sta mi nekako dva ključna avtorja, kar se tega tiče, se pravi ta znani esej ali pa inauguralni esej Marcela Mossa z naslovom telesne tehnike, potem Bourdieu raziskave o telesni heksis, habitusu in tako naprej, pokažejo, da recimo tudi nekaj na bolj splošni ravni družbene teorije, ali tudi v neki zgodovinski perspektivi, se pokaže, da stvari, ki jih običajno razumemo kot delovanje ideologije ali pa kot učinke delovanja ideologije ali pa krajše ideološke učinke, so prej ali pa pogosto bolj telesne kot diskurzivne. Se mi zdi, recimo Bourdieu to pokaže za spolno razliko ali pa recimo za način, kako spol družbeno deluje, kako se spol družbeno izraža. Recimo, mogoče tudi najbolj znane Bourdieu raziskave so ravno o razredu, recimo pa o gestah, držah, povezanih z določenimi razrednimi položaji. Tako da recimo, tudi ti dve ključni, saj če verjamemo Bourdieu, tudi ti dve ključni, recimo družbeni delitvi, razredna in spolna, sta delujeta bolj na telesni ravni in se tudi bolj izražata v recimo temu, kar Bourdieu imenuje motorične scheme, kot na ravni diskurza, ali pa da je saj ta telesna raven telesnih tehnik, gest, drž in tako naprej, vsaj toliko pomembna kot recimo raven diskurza, jezika govora. Zabravo, in recimo, tudi če gremo na še bolj splošno raven, pa še v daljšo zgodovinsko perspektivo, recimo, tukaj uporabljam, ampak ne bom še v te podrobnosti, na katere paleoantropološke vire ali pa recimo kakšne daljše zgodovinske raziskave, ampak recimo vse kaže, ne glede na vire ali pa ne glede iz koliko različnih kontekstov ljudje, ki so delali te raziskave, prihajajo, zato se mi zdi, da so njihovi rezultati precej kredibilni, sprav, ker ne gre samo za eno šolo ali za en način razmišljanja, ampak kaže, da tako naše vsakdanje vedenje, recimo na čist mikrosocialni ravni, kot recimo vedenje družb, če tako rečemo, na skupinski ali na najbolj makro družbeni ravni, večinoma uravnavajo motorične scheme, ki se prenašajo na ravni telesnega nezavednega, v katerih ima diskurs ali pa govorica relativno marginalno vlogo, in motorične scheme, ki so same, se pravi bolj pomembno, recimo, to je primer, ki ga na predavanjih uporabljam, recimo, to se mi je večkrat zgodilo, tako da to je več resničnih zgodb, recimo imamo marksistično ali pa levičarsko konferenco, na kateri se pogovarjamo o družbeni enakosti in potem, ko se razkropimo, se pravi sami levičarski intelektualci po okoliških ulicah domov, se avtomatično izogibamo slabo osvetljenih ulic ali pa hodimo po drugi strani ulice, kot je tam, kjer se zbirajo recimo mladi črnci s kapucami nad glavo. Mislim, da je to bolj povezano z motoričnimi schemami, ki delujejo znotraj določenega razreda ali pa določene družbene skupine, relativno neodvisno od prepričanja. Sicer ni nemogoče, da bi se mentalno recimo prepričali pa preuzgojili, da črnci niso naravni, ampak recimo, če nismo ves čas pozorni na vsak korak, nas bo recimo tudi prepričane levičarske intelektualce srednjega razreda avtomatično odnesali, recimo, če bomo v kakšnem sumljivem predelu, kakšnega rasno zelo mešanega mesta, avtomatično odneslo na bolj osvetljeno
raven ulic, stran ulice ali pa bomo avtomatično trznali, recimo, ko se približajo kakšni temnejši ljudje v športnih oblačilih. Se pravi, imamo neko raven čisto lesnega obnašanja tehnik drž reakcij, ki je relativno neodvisna od političnega prepričanja na zavestni ravni. Se pravi, tudi če smo na zavestni ravni, recimo levičari in podobno, to ne pomeni, da naše geste, naš način obnašanja, uporabe nog, hoje in tako naprej, ne izraža recimo belskega ali pa srednje razrednega položaja. In to je tudi razlog za pogosto nesporazume. Recimo, če je to politični seminar, pa govorimo o politični praksi, zato so proletarci upravičeno nezaupljivi recimo do levičarskih intelektualcev iz srednjega razreda. Tudi če te govorijo njim naklonjene stvari, ampak njihove geste, način uporabe rok, to je sam način govora, če ga razumemo kot telesno tehniko, kot način uporabe ust, glasilk, mahanje z rokami, kaže razredno razliko, se pravi, ali pa kaže recimo prenarejeno bližino ali pa fake bližino, se pravi, ali pa izraža neko nerodno zadržanost, zato so recimo običajni proletarci ali pa industrijski delavci ali pa revni ljudje, ki niso iz srednjega razreda, ponovno upravičeno nezaupljivi recimo do levičarskih intelektualcev, ker ne glede na vsebino njihovega govora ali pa ideologijo ali pa politično prepričanje, skozi same geste, način obnašanja izražajo družbeno distanco ali pa razredno delitev, ki ločuje v tem primeru ta dva razreda. Ali pa recimo še en zanimiv recimo dolgotrajnejši zgodovinski proces, recimo Norbert Elias v svoji klasični študiji o procesu civiliziranja podobno pokaže za tisto, kar ponavadi imenujemo olikano ali pa lepo vedenje, se pravi, da recimo čisto vsakdanji načini obnašanja, uporabe rok in vsakdanjih orodij, kot je recimo jedilni pribor, uporaba jedilnega pribora pri jedi ali pa uporaba robcev pri brisanju nosu ali pa recimo uporaba samote in diskretnosti pri izločanju in tako naprej, da tudi tukaj gre recimo za 500-letni proces, zelo počasen proces, ampak seveda temeljite, recimo če primerjamo trenutek vsakdanjega obnašanja v zvezi s telesnimi izločki danes in pred 500 leti vidimo, da je prišlo do ogromnih sprememb, ampak teh sprememb ni narekovala ali pa vodila ideologija. Sicer je diskurs v obliki recimo pravilnikov lepega obnašanja ali pa razprav o nemoralnosti otrok in tako naprej sicer sodeloval, ampak ne odločilni vlogi ali pa ni bil tisti, ki je sprožil te spremembe. Se pravi, tega procesa, ki ga Elias imenuje proces civiliziranja, ni upravljala ideologija spodobnosti ali pa lepega vedenja, zdaj je diskurs nastopil ali pa recimo tudi, če rečemo neki urejeni diskurzivni sistemi v obliki pravilnikov lepega vedenja ali pa traktatov o moralnosti, vedenju in družbenih učinkih tega, ampak nek spremljevalec, pravi, ni bilo to vodilo celotnega procesa in mislim, da recimo nasploh ravni družbene teorije in v tej recimo daljši zgodovinski perspektivi je problem teorije ideologije, ali pa to se mi če dalje bolj kaže, krati problem neke dualistične perspektive ali pa dualističnega pristopa k družbeni teoriji sami, se pravi, da imamo ali pa da vzamemo ne da bi se o tem spraševali ali pa ne da bi čutili potrebo potem, da to kakorkoli dokažemo, uporabljamo neko precej staro, mogoče arhaično, pa preseženo schemo delitve na družbeno dušo in družbeno telo ali pa na družbeni duh in družbeno materijo in to se mi zdi, da je problem večine recimo obstoječih družboslovnih teorij, ne glede na to, so recimo marksistične, bolj klasično sociološke, mogoče se žargon minimalno menja, recimo v marksizmu imamo materialne družbene prakse ali pa materialna družbena razmerja versus ideologijo, potem recimo v kakšnih klasičnih, bolj klasičnih socioloških teorijah, recimo v
pri Durkheimu imamo družbene vrednote na eni strani in potem materialno družbenost na drugi strani in potem je potem, ko imamo enkrat to dualistično zastavitev, potem je edini način, ki nam ostane razumevanja tega, kako se dogaja družbene spremembe ali ta družbeni razvoj je, da se vprašamo, kateri od teh dveh dejavnikov je določujoč ali pa pomembnejši ali pa ima sprožilno vlogo in to je tudi edina razlika, recimo ima bolj klasična ali pa sredinska ali pa šolska liberalna sociologija bo rekla, družbo vodi družbena duša, ideje, diskurzi in reprezentacije, medtem ko bo recimo ta levičarska družbena teorija bo rekla, ne vodijo družbeno telo, materialne prakse, materialna razmerja, ampak v obeh primerih bomo še vedno ostali ujeti v tem dualizmu, samo menjali bomo, kaj je ta sprožilec recimo nekega družbenega procesa in recimo mislim, da trenutno prevladuje neka ideja ali pa predstava, da je družbena duša tista, ki vodi družbeno telo, drugače ti ne bi bilo tazga podarka ali tazga big deala v zvezi z ideologijami o tem, kaj mediji delajo z nami in kako smo lahko izvolili Trumpa in podobno, ali kdorkoli ga je že izvolil. Zdaj, sicer je redko to nastopa v obliki toliko eksplicitnih trditev, recimo družbena duša vodi družbeno telo, ampak ne vem, kako drugače razumeti recimo splošno sociološko obsedenost sovražnim govorom ali pa z medijskim diskurzom oziroma bolj natančno vsebino medijskega diskurza, če ni v zadju tega predstava, da je vsebina tista ali pa ideje ali pa vsebina določenega govora tista, ki upravlja akcijo. Se pravi, da imamo najprej nedolžne ljudi, ki so potem izpostavljeni sovražnemu govoru, potem postanejo rasisti, se obnašajo. Se pravi, da imamo rasistično prakso po rasistični ideji ali pa da imamo najprej premik v duši, recimo v splošni družbeni duši, ki ga sprožijo slabe medijske vsebine in potem premik v družbenem telesu, recimo z nasiljem proti migrantom in podobno. In tukaj se mi zdi odločilna ali pa zelo pomembna ravno Bourdieujeva intervencija, se pravi, da telesna, to, kar Bourdieu imenuje praktični čut, se pravi, imanentna telesna vpetost v svet, ne čaka na diskurzivni signal, da začne delovati, se pravi, že od rojstva ves čas delujemo, recimo tudi na ravni individualne biografije, ves čas smo vpeti v svet, tako v, recimo, čist fizični svet, kot v družbeni svet in ne čakamo na diskurzivni signal, da začnemo delovati, ali pa recimo v tej filofaksovščini vselej že delujemo, se pravi, ne čakamo v nekem otrplem stanju, da bomo dobili nek idejni signal ali pa idejno sporočilo ali pa neko ideološko vodilo, da bomo začeli delati. Se pravi, tudi govor ali pa recimo v tej perspektivi so tudi govor, diskurs, ideje, miselne in medijske vsebine so del te telesne vpetosti v svet. Se pravi, ne gre za to, da bi bile popolnoma irelevante ali pa ne gre za to, da bi s tem podarjenjem telesa in telesnih tehnik prešli na drugo plat. Recimo, to bi bila potem samo reiteracija vulgarnega marksizma, ampak gre za poskus razumeti tudi govor kot telesno tehniko ali pa del te imanentne telesne vpetosti v svet, ne kot zunanji ali pa neodvisni sprožilec družbene akcije, ampak recimo ravno v tej perspektivi, če rečem zelo odkrito pa neposredno, mislim, da ravno v tej perspektivi se sam koncept ideologije pokaže kot precenjen, tako teoretsko kot politično. Se mi zdi, da vsega ukvarjanja z ideologijo se nekako na tak ali pa drugačen način drži neka predstava, da je nekaj neodvisno sprožilnega, ne vem, malo sem se narobe izrazil, v sami ideologiji nekaj takega, kar lahko
kar lahko sproži neodvisno od vsega drugega neko družbeno akcijo in da je zato pomembno recimo razkriti neko ideologijo ali pa da vzeti nek tekst ali pa diskurs in pokazati, katera ideologija je v njem. Ker recimo drugače ne vem, zakaj bi se toliko ukvarjali z diskurzivnimi analizami, če ne bi bilo te predstave, da recimo neka ideologija v nekem tekstu nekaj slabega počne z ljudmi in da to lahko počne neodvisno od drugih dejavnikov, ker drugače diskurzivna analiza ne bi bila samo diskurzivna analiza, ampak bi vključevala še kaj drugega in to se mi zdi, da kako bi rekel, da je skupna težava, tako recimo bolj liberalnih socioloških teorij, kjer se govori o dominantnih diskurzih, reprezentacijah, kot recimo klasičnih marksističnih različic družbene teorije, kjer se pač govori o vladajoči ideologiji ali pa kot ideologiji vladajočega razreda tako naprej. In to, sem pravi, to mislim, da velja, recimo, ko bi rekel ta precenjenost ideologije, da je pomemben del recimo neke reevaluacije na splošni ravni družbene teorije in v dolgi zgodovinski perspektivi, ampak recimo zdaj, kar se tiče tega prvega zgodovinskega dela, mogoče še nekaj malo bolj podrobnih pripomb, ker recimo, če govorimo o procesu civiliziranja, to traja nekaj od renesanse naprej, se pravi, gre za zelo dolge procese, ki potem tukaj nujno reduciram, ampak mislim, da je koncept ideologije precenjen tudi na bolj natančni ali pa recimo na bolj natančni zgodovinski ravni ali pa nekoliko krajšem zgodovinskem trajen ali pa recimo, če sem še bolj natančen, da včasih je bila ideologija v nekem določenem zgodovinskem obdobju tisto, kar ponovate, razumemo pod besedo ideologija, bila je imela res izjemen družbeni pomen, ampak da se mogoče to obdobje zdaj že končalo, se pravi, v določenem zgodovinskem obdobju, če smo recimo bolj v bližji zgodovini, v pol pretekli, recimo v tem zgodovinskem obdobju recimo nekje od druge polovice 18. do srede 20. stoletja so bili teksti in diskurs, recimo ali pa nasplošno besedila, knjiga, črka, diskurs, res izjemno pomembni za družbo in politiko nasploh, recimo če smo malo bolj natančni, malo bolj zgodovinsko precizni, pa poleg vseh teh zadržkov v zvezi z recimo telesnimi nezavednimi in telesnimi tehnikami, vstajalo neko zgodovinsko obdobje, v katerem so bili teksti in diskurzi res izjemno pomembni, kot rečeno nekje približno srede 18. do srede 20. stoletja na zgodovinsko obdobje, ki temeljilo ali kjer so bile zelo pomembne kombinacije tehnologije množičnega tiska, krati institucija obveznega šolstva in politično različne variacije nečesa, če mar bom provokativno rekel, razsvetljeni absolutizem, kar so bili dejansko politični režimi ali družbeno-politične ureditve, ki so temeljile na besedi kodirani v knjigah ali pa režimi besede, knjige, ideje, političnih programov in predvsem režimi ali pa zgodovinsko obdobje v Evropi, ki je bilo politično urejeno na način načrta oziroma plana, ki je imel tudi sam diskurzivno obliko, tako da na nek način, kot neka v neki specifični zgodovinski situaciji je dejansko saj deloma družbena duša vodila družbeno telo, ampak v neki specifični, ko bi rekel, družbeno-politični situaciji, kjer je bila cela politična ureditev sistem izobraževanja usmerjen v to, da dela določene ideje, da šola prenaša določene ideje, ali pa se usposoblja vse državljane in državljanke za recepcijo določenih političnih idej, zato da potem lahko sodelujejo v načrtovanju in planiranju, kar je pomenil tudi razvoj izjemno kompleksnega sistema, tako javnega komuniciranja kot obveznega šolstva od osnovne šole navzgor, ali pa reformacijo vseh ravni izobraževalnih institucij. In mislim,
da to je bilo obdobje, poleg seveda mnogih razlik, ampak v tej, recimo, v tej potezi, da gre za politične ureditve, ki so temeljile na besedi knjigi o obveznem šolstvu in načrtovanju, recimo, mislim, da je to skupna poteza kljub vsem medsebojnim razlikam, tako, recimo, pozno absolutističnih evropskih režimov ali pa razsvetljeno absolutističnih evropskih režimov v 18. stoletju, kot kasneje, recimo, različnih političnih oblik 19. in začetka 20. stoletja, vse do recimo tudi socialdemokratskih planerskih ureditev. Zabravi, grobo poenostavljeno rečeno, čeprav načeloma ne verjamem, da družbeni duh ali pa duša vodi družbeno telo, ali pa saj ne samodejno, so bili režimi besede in političnega načrta ali pa političnega programa veličasten, ampak mislim, da danes že minil in na koncu neuspešen načrt to narediti intencionalno. Se pravi, čeprav mogoče ni, kako bi rekel, to naravno stanje družbe, da bi se prebudil neka duša v njej in začela premikati družbeno telo. Mislim, da so bili vsi te različne politične oblike, ki so temeljile na besedi, knjigi, šoli načrtu in političnem programu, veličasten, ampak na koncu spodletel poskus to narediti, se pravi oblikovati družbeni duh, ki bi bil zmožen voditi družbeno telo, oziroma poskusi podvreči družbo ideji, programu, načrtu v diskurzivni obliki. Te seveda so obstajale mnoge razlike, zelo velike razlike recimo o tem, ali se ta načrt ali pa program izdeluje demokratično, ali je voden od zgoraj, ali nastane recimo v ožjih dvorskih krogih, ali recimo pri njem participirajo široke ljudske množice. Recimo bili so bolj ali manj demokratični, bolj ali manj množični in tako naprej, ampak recimo vodilna ideja tega obdobja vsaj v Evropi je bila, da mogoče družbo podvreči ideji in tudi v praksi delovanje na tem, tako z razvojem šolskega sistema, z razvojem javne sfere in tako naprej. In zato mislim, da so imeli beseda, jezik, diskurs v tem zgodovinskem obdobju disproporcionalno pomembno vlogo glede na mogoče prejšnja pa kasnejša zgodovinska obdobja ali pa mogoče glede na kakšne druge geografske prostore. In mislim, da v tem zgodovinskem obdobju lahko govorimo o ideologiji na ta klasičen, bodi si marksističen ali pa mogoče malo bolj neutralen, se beseda ideologija prišla v besednjak tudi splošne sociološke teorije, ni omejena samo na marksizem. Se pravi, mislim, da klasična teorija ideologije, kjer ima ideologija, diskurs in tako naprej, izjemno pomembno vlogo, mislim, da velja, ampak retro aktivno. Se pravi, mislim, da recimo pri Althusserju pa pri večini pomembnejših avtorjev z področja teorije ideologije gre za nekontrolirano posploševanje. Se pravi, uporabijo analizo določene zgodovinsko specifične družbene oblike in jo potem nekontrolirano posplošujejo, kot da je diskurs vedno tako pomemben, kot je bil recimo v teh 200 letih evropske zgodovine, ali pa kada je ideja vedno tako pomembna, ali pa kada je govorica vedno tako pomembna, diskurs govorica v družbenem življenju. Se pravi, mislim, da klasična teorija ideologije velja, ampak retroaktivna. Mislim, da je danes to že del zgodovinopisja. Nisem prepričan, če še je aktualna, družbena teorija. Se pravi, mislim, da je zelo uporabna in okej, če uporabno za zgodovinske raziskave, družb, knjige, ideje in plana. Medtem, ko mislim, in to bo tema druge polovice mojega današnjega predavanja, mislim,
le danes sam koncept ideologije za raziskave aktualne družbe, verjetno saj deloma anahronističen, se pravi zastarel, oziroma njegova, mislim, da je njegova veljavnost saj deloma zgodovinsko že potekla, ampak spet po drugi strani nov koncept ideologije retroaktivno pomaga razumeti, na primer tisto, to gotovo poznate, tisti, ki ste sociologije, recimo tisto, kar Benedict Anderson imenuje namišljene ali zamišljene skupnosti, se pravi neko zgodovinsko situacijo, neke družbene in politične procese, ker imajo odločilno vlogo, recimo v formaciji nacionalizma in sodobnih narodov, nacionalna književno šole, časopisi, nasplošno besedila in ideje. Koncept ideologije mislim, da nam tudi retroaktivno pomaga razumeti obsedenost socialističnih režimov z linijo ali pa s tem, kar se je včasih imenoval partijska linija, ali pa s pravilnimi idejami, nekaj, kar se danes zdi precej čudaško, anahronistično, čeprav zgodovinsko ni tako oddaljeno, ampak to, da so obstale celotne institucije, ki so se ukvarjale s tem, kaj si ljudje mislijo in preverjanjem, ali je to pravilno, se mogoče danes sam mlajšim generacijam zdi popolnoma nerazumljivo, ampak recimo obstale so družbe, ki so bile res zelo intenzivno obsedene s tem, do najmanjših podrobnosti, ali kaj si vsak posameznik misli. Recimo na Kitajskem so včasih imeli so posebne tabore, kjer so ljudje morali pisati, kaj si mislijo o čemerkoli, in potem celotne ekspertne komisije, ki so potem preverjale neke vrste kitajske napise, ki so potem preverjale te milijone in milijone teh dokumentov in izpovedi in pač delale kljukice ali pa krise, katera ideja je pravilna, pričemer je to, katera ideja bila pravilna, ni bilo vnaprej določen. Tako da je šlo za izjemno kompleksen, mamutski, ogromen sistem neskončnega preverjanja pravilnosti določenih idej. Recimo, glede tega je nezanimiva anekdota, za katero sem po naključju zvedel včeraj, recimo v času teh McCarthyovskih procesov v Združenih državah Amerike, tega lova na komuniste v 50-ih letih 20. stoletja, je bilo eno izmed teh standardnih vprašanj pri zaslišanju recimo različnih subverzivnih elementov, je bilo, ali ste kdaj sledili liniji komunistične partije, in zelo duhovit se mi je zdel v tem kontekstu odgovor nekega blues glasbenika, ki me sicer blago levičarske ideje, ni bil pa zares updaten, ker to je bil tudi vse življenjski proces updatanja s tem, kaj v nekem trenutku pravilna linija, in sem zelo, zelo duhovito odgovoril, je rekel, mogoče kdaj po naključju, več mislil sem si v življenju zelo različne stvari, ampak zelo težko je, če se ne ukvarjaš cele dneve s tem vedeti, kaj točno je pravilna linija, tako da mogoče včasih se ujela, res pa ne morem zagotovo reči, kar sem je zelo posrečen odgovor tako zaradi tega, kaj razkrijo te obsedenosti z linijami in idejami sredi 20. stoletja, ki je čisto pragmatično. Mislim, da ga je ta odgovor tudi rešil kakšne nevšečnosti kasneje v življenju. Ali pa recimo tudi retroaktivno lahko razumemo s konceptom ideologije nekaj, kar se nam danes mogoče zdi tudi anahronistično, glede na naše današnje izkušnje ali pa kako politika danes deluje, tudi ta disproporcionalni pomen, recimo v 19. ali 20. stoletju političnih govorov, tekstov in tako naprej. Recimo, če greste v knjižnico ali pa v bife Daktarju, v kadilnico lahko vidite ta Leninova zbrana dela, ki danes deluje kot dekoracija nekega retro kavarne, oziroma učinkujejo ravno zato, ker delujejo retro, ampak včasih so dejansko ljudje zelo, zelo natančno in zelo entuzijastično brali 17 zvezkov zbranih del ali pa 40 zvezkov zbranih del pomembnih političnih figur. Danes ne samo, da politiki ne pišejo več po 40, po 20 do 40 knjig, ampak tudi, če napišejo eno, jih nihče ne bere. Recimo
ena izmed potez kariernega samomora Janeza Drnovška, nekdanjega predsednika vlade, bila ravno to, da je začel pisati knjige. In še to je pisal knjige, ne vem, če ste jih da odprli, ampak mislim, da je to ena izmed praktičnih dokazov, da se je doba knjige končala. Pisal je zelo kratke knjige, po 40 strani s fontom, recimo 28 od iz glave. So pravi neki zelo kratki izreki modrosti o življenju in svetu in samo zavedanju z ogromnimi črkami na zelo malo strani in še tistega nihče ni bral razen najgorečih privržencov. Recimo tudi z te perspektive se nam zdi mogoče tuja ali pa ne razumljiva. Se pravi, po eni strani še vedno, kako bi rekel, spontano uporabljamo koncept ideologije, po drugi strani, ko bi rekel, vsakdanje življenje ali pa v političnem obnašanju se nam zdi popolnoma nemogoče, popolnoma nezamisljivo je danes, recimo, da bi kdo študiral 20 plus zbranih del Boruta Pahorja ali pa česa koga podobnega ali pa recimo tudi politikov, ki se nam mogoče blizu. Tudi dvomam, da bi kdo iskreno, tudi če je ljubitelj Obame, ki je malo bolj resen in inteligenten politik, da bi kdo prebral recimo te neke ogromne knjige ali pa da bi bile te knjige tako pomembne. In tega časa so potekale srdite razprave desetletja recimo o Leninovi državi in revoluciji in podobno, se pravi, če so pomembne politične osebnosti napisale knjige, je imel to zelo, zelo velik učinek, ampak recimo tudi onkraj visoke politike, recimo, kot piše Friedrich Kittler SK, recimo teoretih novih medijev, tudi na ravni vsakdanjega življenja je bila doba knjige, recimo dolgo 19. stoletje, deloma tudi 18. stoletje, recimo po uvedbi obveznega splošnega šolstva, je bila doba knjige tudi na ravni mikrosituacij, vsakdanje življenje, doba razvoja, izjemne zmožnosti tega, kar Kittler imenuje samoindicirano ali pa samosprožene halucinacije, se pravi razvoj zamišljanja ob knjigah, se pravi ne samo, da so bile knjige izjemno pomembne tako v šoli, kot v prostem času, recimo ta značilna kultura branja romanov v 19. stoletju, ampak se razvije, se krati s tem ali pa skozi to razvija tudi specifične kognitivne zmožnosti, predvsem zmožnosti zamišljanja ali pa imaginacije. In imaginacija je tista, ki skozi 19. stoletja in del 20. stoletja dopolni samo reduktivnost teksta. Se pravi, tisto, kar imate v knjigi v obliki črk, je samo, recimo, sploh v obdobju romantike, samo piše, da je zelo grmelo, se pravi, vi ne slište zvoka, ne vidite, ne čute tropskega viharja, recimo, ko berete Kiplinga ali pa drugo kolonialistično literaturo, se pravi, ob branju romana so tisti osiromašenosti, soočeni ste samo s packami, črnimi packami na papirju, ampak zraven razvijate zmožnost ali pa so včasih razvijali ljudje zmožnost, predstavljati si zraven vse te živahno dogajanje, zvok, barve, vsega, kar se dogaja. Se pravi, recimo, mogoče tudi z tega, da na tej ravni vsakdanjega odnaša ali pa recimo z te pedagoške perspektive se nam zdi 19. in prva polovica 20. stoletja danes precej eksotična, ker recimo danes gleda situacija predavalnice ali pa recimo tudi razreda v srednjih pa osnovnih šolah je precej bolj nemirna, se pravi to, kar so bile včasih množice tihih, nemih študentov, ki sedijo tiho in mirno ob šolskem berilu krati pa deluje notranje v glavah, se pravi, si predstavljajo džunglo, tigre in tako naprej. Se pravi, danes je ta stimulacija eksternalizirana, se pravi, lahko gledate in tudi gledate med predavanji posnetke džungle, tigro ali pa saj recimo mačkov, ki delajo prevale na YouTubeu. Se pravi, se zdi mogoče sicer veličastna, ampak na nek način okorna, ta v smislu, da si ljudje to predstavljajo, pa da se to mučijo s predstavljanjem, ali pa da razvijajo to spet veličastno zmožnost te samo halucinacije ali pa notranje imaginacije vsega mogočega Afrike, drugih zgodovinskih obdobij, vitezov in tako naprej. To se mogoče tudi danes ali pa vidno bolj zdi, kot kakšne
šamanistične tehnike, ki nas mogoče fascinirajo, različne oblike transa, ampak ni več nekaj, kar bi počela, ali pa ni več nekaj, kar bi počela tako intenzivno pa vsakdanje. Ampak to je krati obdobje, kjer je miselna osebina izjemno pomembna, tako na ravni imaginacije, kot na ravni recimo idej prepričanja verjetja. In zato različne variacije razsvetljenega absolutizma niso mogle delovati na politični ravni brez takšne ali pa drugačne verzije cenzure ali pa nadzora misli ali pa govora. Se pravi, katerega kolo teh režimov pogledate, ne glede na siceršnje razlike, vedno vseboval neko instanco ali pa nek mehanizem, neko institucijo cenzure, v kakšnih bolj brutalno, se pravi, v samem absolutizmu je bilo to prečrtovanje ali pa v naprejšnje branje časopisnih člankov, do kakšnih bolj, recimo, mehkih ali pa bolj subtilnih oblik cenzure, ali pa retroaktivne cenzure, da se recimo nekaj objavi, ampak potem nekdo ostro protestira ali pa ostro vzdigne glas proti tem slabim in nevarnim idejam. To se tudi če danes dogaja, ampak izpade vedno, še vedno obstajajo ljudje, ampak to bi bil zanimiv sociološki eksperiment, recimo čist preverjati po starostnih skupinah, koliko pogosto kdo iz kakšne starostne skupine ostro povzdigne glas proti kakšni nepravilni ideji in potem meriti, koliko jih je na 60, koliko pod 60. To si ne bi upotrditi, nisem naredil te raziskave, ampak moj educated guess bi bil, da je recimo večina ljudi, ki danes ostro povzdiguje glas proti nepravilnim idejam, je nekje 60 generacija 60 in plus starosti. Medtem, ka različne oblike cenzure v smislu to, da nas trigera, da ima nekdo nepravilno idejo in da moramo proti temu ostro protestirati, mislim, da zgublja na družbenem pomenu. Ne da več ne obstaja, ampak ni več tako sistematično in mislim, da mogoče tudi na splošno družbeno ni več to pomembno. Niti nadzorovati, kakšne ideje imajo ljudje, niti preganjati nepravilne ideje. Tako da s tem počas prehajam k temu bolj aktualnemu delu, oziroma polovici, zdaj sem že dolgo govoril, tako da bo ta krajši, ne bo manj kot polovica, mogoče še kakšnih 20 minut, se pravi aktualna situacija tehnološke in ekonomske spremembe. Se pravi, zdaj sem samo dal nekaj enostavnih primerov iz vsakdanjega življenja, tako čist, da nas pripravim na to mogoče razmišljanje o družbi, ki je spet diskurzivno, zelo tradicionalistično obliki predavanja, plot globinskega premlevanja, tako da forma je izrazito arhaična, se pravi globinsko premlevanje na to podajanje obliki diskurza ali pa izmenjava misli in tako naprej, ampak poanta cele te arhaične procedure je, da mogoče to premlevanje, podajanje misli in tako naprej, danes ni več tako urgentno ali pa tok pomembno. Se pravi, mislim, da je sicer koncept ideologije bil, da je nujen za zgodovinsko retroaktivno razumevanje družb, knjige in šole, recimo, če tako rečemo, in političnih režimov, ki so variacije razsvetljenega absolutizma, ampak mislim, da je družbeno-zgodovinska situacija v 21. stoletju radikalno drugačna in sicer spet na dveh ravneh, kjer je prišlo do sprememb, zaradi katerih mislim, da ima ideologija v dobrem in v slabem, danes precej manjšo družbeno vlogo, kot v polpretekli zgodovini in zdaj prišlo do sprememba, ali pa te dve vsi znotraj aktualnosti sta tehnološka in ekonomska, pa začel bom z ekonomsko, bo potem s tehnološko. Tehnološka je bolj zapletena, pa večje, ampak se bojim, da bo zmanjkal časa, tako da pač tehnološka, kakor bo ostalo časa. Zdaj mislim, da na ekonomski ravni ali pa v perspektivi ekonomske zgodovine so družbene formacije, ki se jih preimenoval variacije razsvetljenega absolutizma, mislim, da gre tukaj za hibridne družbene formacije, ki so hkrati kapitalistične ali pa postajajo kapitalistične, medtem ko zgodovinsko izvirajo v monarhijah ali pa recimo v oblikah kraljevin ali pa recimo v nekih predkapitalističnih
kapitalističnih, ko bi rekel, družbe, ki so postale kapitalistične, ampak so, so še vedno imele politične institucije, način politične vladavine ali pa so postale kapitalistične, sem da so ohranile večino načinov vladanja političnih institucij še izpred predkapitalističnega časa. Zato mislim, da hibridne, se pravi še na nek način še pol srednjeveške ali pa postsredneveške kraljevine, na nek način že družbe, ki se sa v nekih, recimo 18. stoletju, sa v nekih 17. 18. stoletju, sa v nekih razsežnostih pospešeno modernizirajo, sprejemajo moderne oblike produkcije, se industrializirajo in tako naprej. Zbrav in na, ko bi rekel, na politični ravni, ali pa mislim, da tudi na ravni političnega pomena idej in ideologije, mislim, da je ta zgodovinski trenutek, recimo zgodnjega kapitalizma v Evropi ali pa tega prenosa kapitalizma iz Anglije v kontinentalno Evropo, gre za poskus tudi ta pomen, ki se ga imela ideje in ideologija, gre za poskus obladovanja nečesa, kar se s časoma pokaže za neobladljivo ali pa saj na način, kot so si te družbe predstavljene in sicer kapitala oziroma kapitalizma samega. Zdaj to verjetno poznate, če ste kdaj listali Adama Smitha Bogatstvo narodov, to znano knjigo, ki je prevedena tudi v slovenščino, se lahko presenečeni, recimo zaradi tega optimističnega ali pa celo utopičnega tona politične ekonomije 18. stoletja. Se pravi, tisto, kar razume Adam Smith kot politično ekonomijo v tem zgodovinskem trenutku, se pravi zgodni kapitalizem 18. stoletje, je možnost politično načrtovane maksimizacije bogatstva narodov skozi različne reforme, ki dajo več prostora, recimo podjetniški iniciativi prostemu trgu. Zabravi in v tem je danes mogoče naivno optimističen Adam Smith, za njega je situacija lahko samo win-win, se pravi več bogatstva, več ekonomske blaginje in tudi več politične moči. To je ideja, ki jo predlaga tedanjim vladarjem v 18. stoletju Adam Smith, se pravi, z kapitalističnimi reformami boste tudi sebi pridobili več denarja, večji bo proračun vaših kraljestev in s tem se bo tudi vaša politična moč povečala. Tako da recimo, kako bi rekel, ta euforični zgodnje, liberalni, prokapitalističen moment politične ekonomije 18. stoletja pomeni krati tudi odkritje ekonomije kot nekega merila ali pa kriterija dobrega vladanja ali pa primernega, učinkovitega vladanja ali pa politike. Recimo, sem se Foucault veliko ukvarjal v svojih seminarjih iz druge polovice 70-ih let, recimo v rojstvu biopolitike, ki je tudi prevedena v slovenščino, se pravi odkritje politične ekonomije v 18. stoletju, še v tej recimo utopični, optimistični obliki, je hkrati odkritje nečesa, kar Foucault imenuje racionalnost vladanja onkraj zgolj real politike, se pravi tega ravnovesja sil merjenja moči in onkraj recimo čisto zgolj aristokratske strasti, recimo, ali pa te politike, ki temelji na strasteh, kar je bilo recimo značilno za predmoderne, spet če grobo poenostavljam, za predmoderno politično zgodovino Evrope. Recimo nekdo Grkom ugrabi Heleno, Grki so jezni in ljubosumni in potem oblegajo Trojo ali pa recimo kralji se žalijo med sabo ali pa si zapeljujejo soproge in potem zlahka ni to edini motiv za vojne, ampak je strast ravno tako dober motiv za vojne osvajanja velike politične procese kot kaj drugega. Zdaj, recimo, kar podarjajo politični ekonomisti, ki so krati ti svetovalci absolutističnih vladarjev v 18. stoletju, je, da ima lahko politika tudi drug temelj ali pa drug kriterij, ki je krati tudi kriterij racionalnosti. Se pravi, ne samo uspešnosti, koliko denarja pridelamo, ampak tudi kriterij racionalnosti, kako razumni, preudarni, obvladani smo v političnem
obnašanju. Se pravi, eden izmed argumentov, kot piše recimo mogoče najbolj znano Albert Hiršman v tej knjigi, ki je tudi prevedena v slovenščino, Strasti in interesi, eden izmed zgodnih in zelo vplivnih argumentov za kapitalizem je, da s kapitalizmom bodo hladni interesi prevladali proti vročim, nepredvidljivim, brezumnim ali pa nerazumnim strastem. Se pravi, razum interesov, kalkulacije ekonomskega računa proti brezumni strasti, recimo kot je ljubosumje, maščevanje in tako naprej, kar so bile prej pomembne razsežnosti političnega obnašanja. Se pravi, cel optimizem 18. stoletja temelji na predvidevanje, da politika s tem, ko se posveča ekonomiji, postaja bolj racionalna, bolj razumna in s tem seveda tudi bolj podvržena razumnemu načrtovanju in predvidevanju in nadzorovanju oziroma načrtovanju, grajenju za prihodnost ali pa nadzorovanju prihodnosti človeških družb. Zdaj, kot recimo med drugimi avtorji, to je tudi velika tema v raziskavah 19. stoletja, kar se pokaže v tem začetnem optimističnem obdobju je, da sicer kapital ima neko določeno racionalnost, ampak da ta nikakor ne ustreza tem optimističnim, utopičnim predvidevanjem političnih ekonomistov 18. stoletja, se pravi teh v naslednjih 200 letih pobegne tako poskusom načrtovanja ali pa omejevanja, kontroliranja, kot okvirom politične racionalnosti značilni za različne variacije razsvetljenega absolutizma. Se pravi, imamo sam dejanski razvoj kapitala v smeri po eni strani peklenske urejenosti ali pa predvidljivosti recimo nekega avtomatizma, kjer denar več čas proizvaja več denarja, kjer recimo tovarne v tem peklenskem ritmu delajo 24 ur na dan, vedno hitreje in vedno več, se pravi, imamo neko naraščanje produktivnosti, profitov in tako naprej, se pravi, po eni strani neka že zastrašujoča urejenost ali pa avtomatičnost je značilna za razvoj kapitala, po drugi strani pa popolna brezumnost, se pravi, saj človeštva, saj z perspektive človeške družbe, se pravi, zakaj vedno več, zakaj še več denarja in še več produktivnosti. Tudi recimo, ki je trg že popolnoma zasičen s poceni najlonkami, imamo še vedno podjetja, ki neumorno proizvajajo še več najlonk in jih potem zažigajo v času krize ali pa recimo gnijejo v skladišči, ko pride do krize in prezasičenosti trga. In recimo, kot zanimivost, o tem tudi precej duhovito piše Franco Moretti v svoji knjigi Buržuj, recimo tudi meščanstvo samo nekako zgroženo in žalostno po tem prvem prometejskem obdobju, recimo tega optimizma v zvezi z kapitalizmom, skozi 19. stoletje ugotovi, da je tudi meščanski razred sam eden izmed poražencov kapitalističnega razvoja. Se pravi, ena izmed stvari, ki v tem kratnem, kako bi rekel, kratni peklenski urejenosti in popolnemu brezumu stališča človeških potreb ali pa človeške družbe, ena izmed kolateralnih žrtev je tudi sama meščanska kultura ali pa meščanski razred. Kaže se, da je kapital ali pa da se kapital ali pa kapitalizem popolnoma indiferentna tudi do meščanskih vrlin, kot so ravno preudarnost, načrtovanje, trgovska spretnost. Recimo, morate v zvezi s tem piše o Ibsenovih junakih, kot recimo utelešenju te brezumnosti ali pa iracionalnosti razvitega kapitalizma konca 19. stoletja, ampak recimo neka ideja družbe po meri človeka, se pravi družbe, ki ni podrejena tem iracionalnim, nečloveškim ritmom, procesom avtomatizacije na vseh ravneh, preživi nekako ali pa preživi skupaj z in umre skupaj z državom
državnimi socializmi, se pravi ideja družbe, družbe po meri človeka, se pravi družbe, ki je vnaprej načrtovana in kontrolirana in kjer človek nastopa kot merilo družbenega in političnega dogajanja. Medtem ga mislim, da v 21. stoletju družba ni več, ne obstaja po meri človeka, ampak je hibridna. Se pravi, po eni strani imamo avtomatizme, globalno avtomatizme kapitala, nekaj do človeških potreb in tem čist indiferentne avtomatizme in pa drugi sami imamo sicer politične napore, ki se prerivajo ali pa ki se borijo s temi avtomatizmi kapitala. Se pravi, mislim, da je sama ideja družbe, ki je bila v celoti po meri človeka, mislim, da izgine saj real politično skupaj z državnimi socializmi. Tako kot se mislim, da skozi 20. stoletje se začne real politično opuščati tudi politične programe in načrtovanja. To lahko opazite, recimo tudi potem, da stranke nimajo več programa ali pa da ne dajo več tazga podarka na besedila in deklaracije in da zelo pogosto nimajo načrta ali pa tudi, če ga imajo kot neko predvolilno deklaracijo, medtem, ko real politično ne delajo na način načrta, ki ga izvršujejo. Tako da mislim, da sam zaradi, če grobo ponestavljam, sam zaradi te, kako bi rekel, hibridizacije, ko postaje vedno bolj očitno, da ni, kako bi rekel, da človek ni edini potnik na ladji, mislim, da se real politično začnejo opuščati politični programi in načrti, ali pa same politične, kako bi rekel, načini političnega delovanja, ki temeljijo na načrtovanju in popolnom obvladovanju prihodnosti, da zaradi tega, ko bi rekel, družbeni ali pa predvsem politični pomeni idej začne popuščati v drugi polovici 20. stoletja, krati pa tudi zato, ker so kapitalistične družbe, ravno zato, ker so manj, kako bi rekel, strogo, intencionalno načrtovane, krati so manj nagnjene k cenzuri ali pa so bolj, ko bi rekel, idejno permisivne. Se pravi, če ni več odločilno za prihodnost petletke, kašne ideje imajo kmetje v tej provinci ali so pravilne ali ne, ali pa njihovo politično prepričanje, ali pa če imamo avtomatizme, ki delujejo onkraj človeških predstav, avtomatizme kapitala, ki delujejo onkraj človeških predstav in intenc, potem je tudi manjša, kako bi rekel, čisto objektivna potreba po cenzuri. Se pravi, kapitalistične družbe ne temeljijo več na pravilnosti idej ali pa tudi ne na ekskluzivnosti idej. Recimo, še vedno obstajajo ljudje, ki me zelo, zelo pomembno, ampak spet v tej starostni skupini, ki se vedno bolj navzgor predstavlja, ki mi je pomembno, da se borijo za ekskluzivnost lastnih idej, da pokažejo, da so njihove ideje bolj pomembne ali pa hočejo uničati druge ideje. Ampak recimo, to je danes bolj hobi. Ne pravim, da to ne obstaja, ampak je nekaj, kar obstaja ne nujno, ali pa recimo ni obstaja na način hobi ali pa individualne ali pa tudi skupinske ekscentričnosti. Medtem ko mislim, da je sistem sam večinoma indiferenten do miselne vsebine, recimo tudi samim kapitalistom, kot v telešenju kapitala je popolnoma vseeno, so njihovi zaposleni radikalni komunisti, kaj so po političnem prepričanju, koga volja, če delujejo učinkovito in produktivno, se pravi, če prihajajo točno, če so kreativni, če imajo dobre ideje v produkcijskem procesu, je popolnoma vseeno, s čim se identificira, v kaj verjame na ravni političnega programa. In recimo, kako bi rekel, kar se zgodi v zadnjih 200 letih razvoja kapitalizma, za razliko od teh utopičnih, predvidevam zgodnih političnih ekonomistov, je, da se sam dejansko delovanje kapitalizma emancipira od verjeti ali pa prepričan na politični ravni, ki izraženih v obliki diskursa, se pravi za to, da deluje ni potrebno ali pa lahko deluje hkrati s katerim koli prepričanji ali pa verjeti, ali pa ni potrebno, da ima večina ljudi določeno prepričanje ali pa verjetje. Se pravi, zgodnji politični ekonomisti so mislili,
da mora biti večina ljudi razmišljati na meščanski način, da mora imeti meščanska prepričanja in verjetja, zato da se bo kapitalizem prijel, ampak potem se je pokazal že samim s tem, ko kapital razbija, ali kako bi temu rekel, sam meščanski razred in meščansko kulturo skozi 19. in 20. Stoletje in potem meščani kar na enega to, kot zanimivo, ampak recimo to mi je zanimivo opazovati, ker se je lokalno to zgodilo z določenim zamikom, se pravi šele z recimo polpreteklo krizo, tudi lokalno, začel kapitalizem uničati lokalni meščanski razred in potem je ta množično, panično začel migrirati na levico, tudi predvsem zmedeno, ker na enkrat so imeli problem z kapitalizmom in tako naprej, ampak recimo, ki druge se je to zgodilo prej, se pravi pokazalo se je, da tudi meščanske ali pa buržoazne ideologije kapital ne potrebuje zares. Ta sicer lahko preostaja, ampak recimo, če pogledate današnjo situacijo, ki je danes buržoazna ideologija, obstaja v državno subvencioniranih rezervatih, se pravi, obstaja v Narodni galeriji, obstaja recimo na tej fakulteti ali pa na humanističnih fakultetah, obstaja v operi in baletu, se pravi vseh, ko bi rekel, državno financiranih rezervatih, ni to nekaj, kar bi kapital posebej potenciral ali pa vzdrževal. Se pravi, indiferenta ni pa tudi nekaj, kar bi namenoma uničval. Recimo, lahko obstajajo obliki rezervata, lahko se poskuša komercializirati, ampak na noben način ni to nekaj, kar bi bilo bistveno. Ali pa na nekakršen način ne moramo reči, da danes kapitalizem nas kakorkoli posiljuje ali pa dela z buržoazno ideologijo, pa če je nekaj, kar se včasih imenovalo buržoazna ideologija, je danes še nek družbeni atavizem, se pravi, nekaj, kar obstaja ali pa nima posebne vloge, podobno kot mezinci na nogi, se pravi, lahko hodimo brez njih, ampak tudi nače narobe, če obstajajo, podobno je danes z buržoazno ideologijo, se pravi, globalni kapitalizem lahko deluje brez nje, ampak obstaja v nekih prostorih, kjer je to določenim političnim skupinam pomembno in potem je ohranjajo z recimo v nacionalnih, v različnih nacionalnih kulturnih, šolskih in drugih institucijah. Ali pa oziroma, kar hočem reči za to, da recimo ideologija ni toliko bistvena za kapitalizem, recimo ne vem, če lahko za katerokoli misel ali pa idejo ali pa teorijo lahko rečemo, da je nekapitalističen na način, ker lahko rečemo, da je določen način razmišljanja ni dialektičen in s tem pravilno marksističen ali pa komunističen ali pa zlahka lahko rečemo, recimo tudi če dajmo poljubne ideje, izreke, trditve, in zlahka lahko klasificiramo, ali gre za krščanske ideje ali za nekrščanske ideje. Medtem ga je zelo težko reči, da je neka ideja kapitalistična ali pa ni kapitalistična, lahko je seveda kritična do kapitalizma ali pa apologetska do kapitalizma, ne moramo reči pa, da je bodi si kapitalistična ali pa kapitalistična in mislim, da to zato, ker kapitalizem res ne potrebuje določenih idej ali pa ne potrebuje, da določene ideje prevladuje ali pa lahko shaja zelo precej različnimi idejami ali pa ideologijami in tudi zato mislim, da je vsaj, če nas zanima teorija kapitalizma je mogoče za njo v 21. stoletju teorija ideologije manj pomembna, kot je bila prej, ali pa mogoče spet retroaktivna, mogoče ideje nikoli niso bile odločilne za kapitalizem, ampak včasih so marksisti verjeli buržujem, da je buržoazna ideologija odločilna. Se pravi, nekaj, kar je bil mogoče neutemeljen narcisizem političnih ekonomistov pa buržoaznih učenjakov 18. in 19. stoletja, mogoče klasični marksizem preprosto nasedil na to, verjeli so temu disproporcionalnemu podarjanju pomena buržoaznih idej in potem so se ukvarjali s tem, kako napasti, razgraditi buržoazno ideologijo. Marksisti mogoče so samo zgubljali čas tudi v tem obdobju. V vsakem primeru mislim, da je ideologija za kapitalizem v 21. stoletju veliko manj pomembna, ne glede na to, koliko je bila pomembna prej.
danes mislim, da ni posebej pomembna, se pravi iz razlogov, ki sem jih že naštel, ampak poleg ekonomskih, se pravi, da s tem, ko se emancipira kapital ali pa ko pobegne človeškim intencam in načrtom ali pa ko je do njih indiferenten, seveda pobegne tudi idejni vsebini ali pa lahko deluje z katerokoli idejno vsebino. Tem so pa še tehnološki razlogi, ki so sicer povezani z zakaj je ideologija danes ni posebej pomembna, ki so sicer povezani z kapitalističnim ekonomskim razvojem ali pa ekonomskim spremembami, ampak se jih ne da reducirati na njih. Vsem mislim, da je neka dinamika razvoja novih tehnologij, predvsem na področju medijev, informacijskih, komunikacijskih tehnologij, ki ne moramo preprosto reducirati na delovanje kapitalizma kot takega, ampak ne moramo pa tudi izolirano obravnavati, zato še nekaj besed o medijih, novih medijih in novih tehnologijah nasploh in zakaj onkraj, recimo čist ekonomskih procesov pa ekonomskih razlogi, tudi če gledamo še druge razsežnosti novih medijev in novih tehnologij, ideje in ideologija danes v 21. stoletju niso več toliko pomembni, kot so mogoče kdaj bili. Mislim, da zaradi samih, če začnem čisto na mikro, individualni ravni, mislim, da zaradi samih kognitivnih sprememb ali pa sprememb v kognitivnih funkcijah in zmožnostih, ki jih prinesejo novi mediji, predvsem elektronski, recimo povezani z internetom ali pa pametne naprave, se pravi, ker te so narejeni na način ali pa sama, kako bi rekel, njihova forma podajanja vsebin je taka, da pri uporabnikih oblikuje razdeljeno ali pa fragmentirano pozornost. Se pravi, novi mediji ne bi mogli biti bolj drugačni, ali pa lahko rečemo, da so nasprotni od klasičnega šolskega načina recepcije različnih medijskih vsebin. Se pravi, v šoli imate vedno nek dolgotrajen proces fokusiranosti na eno knjigo, in ko opravite s to knjigo, lahko preidete na naslednjo. Se pravi, ko ste prebrali Platona, lahko začnete brati Spinozo. Ko ste prebrali Spinozo, lahko začnete s Kantom. In tako naprej v nekom linearnem, ponavadi kronološkem zaporedju ali pa v sociologiji, morda najprej Dirkema, zato da lahko razumete Althusserja ali pa Dirkema in Marksa. Se pravi, vidno nekaj nastopa kot podlaga za v linearnem zaporedju. Se pravi, eno knjigo beremo skoncentrirano in pri tem poskušamo izločati ali pa reducirati, ko bi rekel, v kognitivne znanosti se temu reče informacijsko okolje, poskušamo reducirati, se pravi si narediti tišino, zato da se lahko koncentriramo na en sam tekst in ko tega predelamo, potem v tej linearni verigi je ta tekst izhodišče za naslednjega ali pa najprej se učimo seštevati in oštevati, zato da bi se pa učili množiti in deliti. Se pravi, imamo izolirano, osredotočeno pozornost na različna besedila, ki se menjajo v nekem urejenem, linearnem zaporedju. Medtem ga novi mediji ne bi mogli biti bolj drugačni. Se pravi, ves čas imamo več sporočil hkrati, ampak ne samo več sporočil v obliki teksta, ampak tudi v različnih medijskih formatih. Se pravi, hkrati lahko gledamo kratek video na Snapchatu, ki je hkrati tudi obdelan z različnimi risankastimi ali pa dizajnerskimi elementi, se pravi, ni samo posnetek ali pa samo fotografija, hkrati beremo maile in sporočila in gledamo nadaljevanke. Recimo, tudi, ko beremo besedila, imamo ves čas odprti več tebov, med katerimi preklapljamo ali pa včasih, recimo, spol česa gledamo serijo in zraven tudi beremo neke breaking news na spletnem časopisu, se pravi, gre za simultanost ali pa kratnost, se pravi, krati smo izpostavljeni več vsebinam, kar povratno vpliva tudi na naše kognitivne funkcije in zmožnosti, se pravi, zmožnosti, ki se razvijajo, so multitasking, se pravi, zmožnost recepcije več stvari krati in zmožnost, ki se umika ali pa ki, se mi zdi, mogoče čisto evolucijsko zamera je zmožnost spomina in koncentracije in
Se pravi, to je eno, se pravi, primat razdeljene ali pa fragmentirane pozornosti na osredotočeno linearno, se pravi, simultanost v določenem času, ne ta osredotočenost v linearnem časovnem poteku po eni strani in besedilo nima več primata, to je nekaj, kar Leo Manović, še en pomemben teoretik novih medijev, imenuje računalniški meta jezik, kjer so mogoče prvič v človeški zgodovini na enaki ravni vizualni, zvočni in besedilni ali pa simbolni elementi in dizajnerski, se pravi tipografija in tako naprej. Se pravi, to je deloma značilno že za 20. Stoletje, se pravi, ko začne primat knjige in besedila izpodrivati film, radio in tako naprej, ampak recimo to zares to eskalira z internetom konec 20. Stoletja, kot veste iz lastne izkušnje, recimo če naletimo na spretno stran, ki je slabo dizajnirana, imamo do nje podoben odpor, kot so ga nekoč senzori imeli do nepravilnih idej, preprosto ne moramo gledati, organsko se nam upirajo slabo sestavljene ali pa dizajnirane spletne strani, se pravi prvič dizajn nastopa je v isti meri podoben. Recimo, če pogledate te stare kakšne stare knjige, če greste v knjižnico, to se pogosto dogaja, če imate sezname literature iz filozofske fakultete, so zelo pogosto knjige iz 50-ih, 60-ih, 70-ih let na njih in potem morate kopati ali pa morajo za vas v knjižnicah kopati po skladiših in potem dobite te obupno dizajnirane stare knjige in verjetno se vam upere, težko jih je brati, slaba tipografija, slabi fonti so, se pravi, danes nastopa recimo dizajn pri tem, katere medijske vsebine izbiramo, dizajn, zvočni in vizualni elementi so vsaj tako pomembni kot besedilo ali pa vsebina besedila. Se pravi, kratnost ali pa simultanost večjih vsebin naenkrat in, ko bi rekel, egalitarnost ali pa demokratičnost različnih medijskih formatov in še ena podobna kognitivna sprememba, zaradi česar mislim, da so danes ideje ali pa ideologije manj pomembne, ker je tudi sam spomin manj pomemben. Se pravi, cela ta, kako bi rekel, cel ta bildung 19. stoletja, splošno družbeni in individualni bildung, proces vzgoje in izobraževanja in intelektualne formacije ljudi je temeljil na urjenju spomina. Se pravi, spomin je nekaj, kar pridobimo v šoli s tem, da se učimo sočo in zdravljico in druge stvari na pamet, da se učimo poštevanko na pamet in mnoge stvari na pamet, da deklamiramo, ponavljamo in tako naprej za družbo knjige in idej in s tem družbo ideologije je spomin ključna ali pa osrednja, se pravi trening individualnega in splošnega družbenega spomina je ključna kognitivna funkcija, kar temelji tudi na preuzgajanju neke vrste skupuškega odnosa do vednosti pri mladih ljudeh. Se pravi, mladi ljudje pridejo v šolo, tam so ljudje, ki so pojedli ogromno vednosti in potem malo rigajo te vednosti ven. Mladi ljudje gledajo občudujoče in se hočejo najesti, ali pa pedagoški proces uspe, recimo ta klasični šolski, če postanejo lakotniki, mladi ljudje lakotniki in kasneje skopuhi, se pravi, najprej se hočejo basati z vednostjo, potem jo hočejo prebavljati, potem jo hočejo nositi vse in gnesti in globoko tehtno o njej premišljevati in jo pretehtati in pregnesti v sebi in potem, če bo vse po sreči, če pridejo do doktorata, pa kakšne akademske titule, potem jo lahko rigajo drugim ljudem ob prvi priložnosti. Se pravi, ali se pa saj počutijo krive, ali se pa saj počutijo krive zaradi tega, ker je niso dovolj pojedali ali pa ker je niso dovolj temeljito prebavili. Se pravi, ta, ko bi rekel, družbi knjige ali pa družbi ideje ključno pedagoško razmerje občutek krivde ob tem, ker nismo pojedali dovolj vednosti in ta odnos do vednosti, ki je skopuški, ki je polaščevalski, se pravi, moramo si prigrebsti vednost, jo strpati vase in potem jo je svoje notranjosti, skozi katero koli odprtino že podajati drugima, bodi si, da impresionira
pogovarjamo učitelja na izpitu ali pa kolege v filozofski debati v kavarni Respekt ali pa kaj podobnega. Se pravi, primat, kako bi rekel, primat notranjosti in skupuški odnos do vednosti. Se pravi, vednost je moja, samo moja, spravim jo vase, potem jo v malih dozah, ravno to, da pokažem, da sem je veliko pojedel, jo serviram še drugim ljudem, jih s tem impresioniram. To je ključen odnos ali pa osnoven odnos do vednosti v družbah ideje, ideologije in knjige po eni strani, se pravi, ta skupuški odnos do vednosti, vednost je moja ali pa nekdo ima vednost, se pravi, ta že, kako bi rekel, sam način govorjenja o vednosti je lastniški odnos, se pravi, nekdo ima vednost in tako naprej, ali pa spraševanje, kdo ima vednost. In podobno, recimo to paranoično v klasičnih teorijah ideologije, kdo ima to vednost, kdo si je monopoliziral to vednost, ker skupuštvo je lahko tudi egalitarno, ni nujno, ko bi rekel, monopolsko, lahko se izraža tudi v obliku, vsak mora imeti enako z vednosti, to bilo recimo socialistično skupuštvo. Po eni strani se pravi ta skupuški odnos do vednosti, po drugi strani privilegiranje vloge človeškega uma tudi zaradi te tehnološke zaostalosti, recimo teh družb, ki sicer imajo na voljo tisk, časopise, tudi radio, nimajo pa na voljo miselnih strojev, se pravi, imajo transmisijske stroje, se pravi, radio lahko prenaša Castrov govor v, recimo na Kitajskem, ne more pa radio proizvesti govora, zato je vedno v centru so človeški možgani ali pa človeški um, se pravi, človek je vedno producent te vednosti, ni samo tisti, ki jo je, ampak tudi tisti, ki jo proizvaja, medtem ga je za danes poleg ali pa usporedno z padanjem družbenega pomena spomina, mislim, da narašča tudi zaradi novih tehnoloških možnosti, nekaj, kar francoski filozof Michel Serre imenuje eksternalizacija glave ali pa pozunanjenje glave. Zdaj, Serre uporablja za to metaforo tega svetega Denisa, po katerem se tudi ena četrt v Parizu imenuje, ki so mu Rimljani odsekali glavo in je potem po legendi nosil do roba Pariza in tam je danes ne bi bil Saint Denis, kjer je končno sveti Denis omagal. Zdaj, Serre trdi, da je nekaj podobnega velja za generacije, ki se formirajo intelektualno z pametnimi napravami in internetom, se pravi, so popolnoma nimajo ljubosumnega odnosa do vednosti, popolnoma ok jim je, če vednost obstaja v nekih napravah, če vednost, ali pa njim to pomembno, da vednost nosijo v glavi, če jo imajo lahko v žepu, recimo, ali pa v zaznamko, ali pa recimo v kakšni mapi. In krati se vednost proizvaja tudi z različnimi oblikami, recimo mislečih strojev, sploh računalnikov in pametnih naprav. Se pravi, človek ni več edini vir vednostne vsebine in recimo mislim, da generacijam, ali pa mogoče je to moj optimizem 18. stoletja, ampak občutek imam, da saj večjemu delu današnjih ljudi v zgodnjih 20-ih to ni prevelik problem, recimo to, da znajo računalniki računati ali pa igrati go ali pa šah, mogoče celo boljš kot ljudi in to ni velik problem, recimo starikovim humanistom je to ogromen problem, recimo čist ko bi rekel nekega antroponarcisizma, človek tudi intelektualno ni več the only game in town. V tem krati se pojavljajo neke generacije, ki rastejo ali pa ki se intelektualno formirajo te tehnološke hibridnosti, ker imamo krati misleče stroje in misleče ljudi, ker spomin ni več bistven, ker je nosat v bistvu stvari v glavi ali pa si jih trpati v glavo podobno ali pa privilegirati neko znanje, ki ga imamo v glavi v obliki spomina, podobno neumno, če bi rekli, da je znanje, ki je na glavnem trden disku, bolj pomembno kot to, kar je na eksternem zunanjem disku, recimo nekega računalnika, pač obstaja naloženo na različnih napravah in lahko ga prikličemo po želji, tako da tudi glede tega se mi zdi institucija izpita vedno bolj anahronistična, se pravi ljudem najprej ugasi
ugasneš mobitela in jim prepoveš uporabo mobitela in potem jim rečeš, ne spomina, prekličajo tisto, kar lahko v manj, ne vem, milijoninki sekunde prekličajo na mobilnem telefonu, tudi nekaj tako zelo arhaična, nerodna institucija. Recimo, mogoče to, kot tehnološki, zdaj sem govoril že uro, pa pa bom na tej točki nehal, hotel sem še nekaj teh big data, pa v teh, to se mi zdi, da vse te stvari še bolj zmanjšajo pomen ideologija, ampak to je potem še pol ure, pa bom se mogoče držal nekaj tega formata ure pa pol, pa prepustil vam besedo za vprašanje, ali da? Jaz sem dobil to vprašati, govorili ste o elektromagnetni revoluciji, pa revoluciji prenosov, in zdaj, koliko se poznaje, je bih to big data potem. Ja, mislim, da to je še ena cela, kako bi rekel, cela razsežnost zelo, zelo pomembnih pa zelo drastičnih družbenih sprememb, kjer ravno nastopa klasična teorija ideologije kot nekaj, kar bi lahko imenovali epistemološka ovira, nekaj, kar ovira spoznanje ali pa onemogoča razumevanje. Recimo, ker klasična teorija ideologije je vedno na neko razmerje med subjektom, diskurzom in recimo neko oblastjo ali pa vladajočim razredom ali pa razrednimi produkcijskimi razmeri in nečem podobnem. Zdaj mislim, da recimo, če govorimo o tej algoritemski vladnosti, to je neka teorija, ki še nastaja, potem je veliko tudi terminološke zmede, ali če govorimo o vladanje s pomočjo algoritmov, big data, nadzorovanju, surveillanceu in tako naprej, mislim, da nič od tega ne nastopa. Zbravo, hočem reči, recimo, Althusserjeva ta klasična teorija ideološke interpelacije je, da nekdo, recimo policaj, reče, hej, vi tam, mi se obrnemo, se prepoznamo in smo subjekti in smo interpelirani, kar je mogoče vse ok, ampak recimo tist, kar nastopa v temu surveillanceu, trackingu, tisti, če se črpa big data način, na katerega deluje upravljanje s pomočjo big data, nima veze s subjektom ali pa se ne dogaja na tej ravni, kar počem reči, še vedno nam, seveda, policaji ali pa starši ali pa kdorkoli, pozicije figure avtoritete govorijo, hej, vi tam in mi se prepoznamo in subjektiviramo, ampak to ni tisti del nas, ki pri tem klika na Amazonu, ali pa to ni tisti del nas, ki so mu namenjeni te nudži, recimo v obliki teh namigov, kaj kupati, ali pa mogoče vas zanima, ali pa podobni uporabniki so. Mislim, da to na neki infrasubjektivni ravni deluje, ali pa na ravni tega, kar delo se imenuje individuum, zato mi je pomembno, da njegov tekst o družbi nadzora, se pravi, ko bi rekel, politični nadzor in upravljanje s pomočjo big data ali pa tudi ekonomski, se pravi, nove oblike marketinga ali pa elektronski, viralni marketing ravno ne deluje na posameznikih kot posameznikih in tudi ne na subjektih kot subjektih in diskurs ima zelo marginalno vlogo pri tem. Se pravi, diskurs nastopa čist na zadnji postaji, ko se algoritem prevede v besede in reče, morda vas zanima tudi to, ampak večinoma so tehnološke procedure, če že diskurs je oblik kode ali pa jezike v obliki kode ali pa algoritma ali pa v obliki praks klikov, ki jih pa upravlja nekaj, kar se dogaja, mislim, da veliko bolj na ravni afektov, kot na ravni recimo neke interpeliranosti, kjer nastopamo kot subjekti ali pa v polnosti svoje osebnosti. Se pravi, tisto, kar big data preverja, tukaj mislim, da je spet bistvena razlika med recimo hladno vojnimi oblikami družbenega nadzora, kjer se dejansko nadzoruje posameznike. Se pravi, tako v vzhodnem bloku kot v zahodnih kapitalističnih državah je en človek ena kartoteka in vsaki kartoteki je v obliki spet besedila, človeška biografija v linearnem kronološkem zaporedju. Rodil se je tam pa tam, prvič se je srečal z napačnimi idejami, ko se je družil s trockisti v srednji šoli, to je na to vodilo, spet ta kauzalnost pa linearnost
linearnost, se pravi, recimo tudi te, kako bi rekel, hladnovojne tajne službe, bodi si v vzhodni Nemčiji ali pa tudi v Ameriki ali pa kjerkoli, so vedno obravnavale posameznika kot sklenjeno celoto in nadzorovale v linearnem poteku posamezne biografije in na način nega kauzalnega sklepanja, recimo, ker je bil pod vplivom trotskističnih idej, je zato bo kasneje postal tak, potem plan prevzgoje tak, če ne gre prevzgoja potem taborišče ali pa karkoli je bila že kazana, ampak kar je ključna razlika je danes, da ravno ta elektronski nadzor ne deluje na ali pa skozi sklenjene posameznike. Recimo tist, kar zbira ali pa kar treka, kar se zbira v teh big data bazah, so naše posamezne geste ali pa čist mikro potrošniške inklinacije, sledovi, ki jih puščamo po internetu, ravno kjer nismo odeleženi v polnosti svoje osebnosti. Tam ne rečemo jaz kot ta, ki se je prepoznal v vi tam, izražam svoje prepričanje. Večino časa niti ne vemo, kaj delamo, ali pa nas YouTube preseneti na zavestni ravni s svojimi predlogi, ki so včasih ali so čudaški, ali so pa precej ingeniozni. Recimo niti ne vemo, da nam je to všeč, dokler nam YouTube tega ne predlaga. In podobno je tudi s policijskim nadzorom, ali pa recimo meni je bilo posebej zanimivo v zvezi s tem te aplikacije, ki jih ima ameriška policija, ki se pa sploh ne ukvarjajo s posamezniki. Ne gre niti to, da bi posameznike razkosali, kot v sodobni medicini in recimo nadzorovali, poskušali regulirati samo posamezne fiziološke procese ali pa recimo, kot v primeru marketinga, se posamezniki razkosajo in nastopajo kot tokovi podatkov, ampak samo v določenih potezah, recimo te nekaj čist mikroafektne inklinacije, kaj nam pritegne pozornost, zakaj se odločimo v afektu, ne, da bi bili takrat subjekt ali pa ravno, ko nismo. Subjekt, se pravi, marketing, medicina in tako naprej posameznike razkosajo, jih razdelijo na različne tokove podatkov, ki se potem lahko različno zbirajo in uporabljajo, ampak recimo potem so pa še oblike tega policijskega nadzora, recimo nadzora prometa v ZDA, ki se pa sploh ne ukvarjajo s posamezniki na noben način. Tudi zato mislim, da so te metafore elektronskega Orwella, velikega brata ali pa panoptikona, mislim, da popolnoma zgrešijo, ker ravno ne gre za to, ker recimo ta Bentonova utopija, ki se potem vleče, tudi zato, da mislim, da ni čist neutemeljena moja primerjava med socializmi in razsvetljenimi absolutizmi, recimo ta Bentonova utopija se vleče skozi francosko revolucijo vse do recimo različnih utopičnih, tudi arhitekturnih projektov državnega socializma o tem, da vsak tovariš gleda vsakega tovariša ali pa kot nek. Ampak danes ravno ne gre za to, da bi kdorkoli gledal ljudi kot posameznike, ampak se gleda tokove prometa, recimo to je en primer iz Amerike in se čist behavioristično predvideva možnosti na ogromnih vzorcih podatkov, da v določeni specifični situaciji nekdo zavija levo ne glede na to, kaj je. Se pravi popolna, ko bi rekel, način elektronskega nadzora, ki je absolutno indiferenten do osebne biografije, zgodovine, do tega, s kog trotskisti se kdo pogovarja v srednji šoli, ampak čisti pozitivistični behaviorizem. Se pravi, imamo kamere, ki ves čas merijo določeno križišče in potem preprosto računajo možnosti, kdaj bo katerikoli generični posameznik, ki je tukaj popolnoma izprazen vsake vsebine, zavijo oziroma voznik avta, zavijo levo ali pa desno in to se potem uporablja v pregonih z avtomobili, se pravi, policijski avtomobili imajo pametno aplikacijo, preganjajo človeka in ta aplikacija je sproti osumljenca in ta aplikacija je sproti računa, kakšne so možnosti, da bo on zavijo levo ali desno, se pravi, da to vejo že sekunda preden on sam in recimo lahko odreagirajo, blokirajo tega osumljenca, ne da bi imela s tem osebna biografija, psihologija, prepričanje, kakršnokoli zvezo. Tako da recimo, jaz mislim, da je za razumevanje oblastnih razmer zelo pomembno vedeti, kaj in kako počne policija, ampak če to, kaj in kako počne, nima nobene zveze z ideologijo in prepričanjem, pa je mogoče, to je poanta, koncept ideologije danes ni več tok relevanten, kot je bil nekoč. Mogoče še v večji meri, kot pri marketingu, recimo teh oblikah ekonomske manipulacije ali pa tako naprej. Ja,
Torej, zdaj se, pač, to, kaj si zdaj govorili, se prenese potem na uporabniške račune, kot take, no? Pa na, niso pač, ima veze s subjektom, ampak na, pač... Ja, uporabniški, ja. Mislim, uporabniški račun je enota, ampak samo ena izmed enot. Recimo kamere imajo veliko večji spektar, recimo ulične kamere ali pa droni kamere imajo veliko večji spektar podatkov, se pravi, niso omejeni s tem, da more nekdo puščati sledi. Tako da recimo to zasledovanje, puščanje sledi po internetu je še deloma omejeno s tem, da nekdo se more dejansko prijaviti v ta račun in nekaj početi. Medtem ga recimo ulična kamera pa snima vse, kar se dogaja, ali pa recimo nek ulični senzor ves čas lahko zbira podatke o čemerkoli, lahko so tudi, mislim se, nadzorovanje vremena je tudi del družbe nadzora, ne gre, se mi zdi tudi malo tako antropo-narcisistično, ravno zadnjič sem bral en članek o nadzorovanju narave, koliko bolj je narava izpostavljena konstantnemu nadzoru ali pa vreme, meteorološki pojavi, morje in tako naprej, nekaj zelo antropo-narcisističnega o tem, nas ljudi nadzoruje, nam je hudo, noben se napraša, kako je oceanom, ali da, kaj ves čas nadzorujejo. Ampak, ja, recimo, kamera lahko ves čas, ali pa, niti ni nujno, da so samo vizualni podatki, lahko je tudi temperatura, gibanje zraka, več lahko ves čas zbira podatke in potem vsa možna predvidevanja dela ven iz tega, medtem ga, ja, uporabniški računi so še deloma fiksirani, da tudi če sledijo samo delu posameznika ali pa nečesa, kar izvajajo na infrasubjektivni ravni, to še vedno nekaj, kar počne posameznik. Medtem, ko same po sebi so recimo kamere ali pa droni, senzori in tako naprej, so indiferentni tudi do tega, kaj počnejo ljudje kot posameznike, ampak lahko te podatke kombinirajo tudi neke zelo ekscentrične kombinacije, lahko je nekaj, kar ljudje počnejo, nekaj, kar zrak počne in tako naprej in potem ne, kako bi rekel, neke neverjetne ekstrapolacije delajo iz tega. Mene zanima nekaj, sicer, ko, mislim, sigurno ne boste zdaj mogli podati neke sčetne analize, ampak se pravi, kako sploh začeti razmišljati o tem mainstream, pač, medijem, ki je, mislim, ker seveda sledijo tem trendom počasi, ne, ampak še zmeraj mislim, da črpajo večino svoje avtoritete iz neke druge. Ja, mislim, da danes je avtoriteta šole pa, ko bi rekel, klasičnih medijev, recimo velikih časopisnih hiš in tako naprej, izvira večinoma iz občutka ali pa iz eksploatacije občutka tesnobe ob tem, recimo, ker ne vemo, kaj se dogaja s spominom, pa ne vemo, je to dobro ali slabo, ne vemo, ali to doba, recimo, tukaj se interpretacije zelo razlikuje, nekateri piše o dobi množične neumnosti, o dobi novega barbarstva, o koncu intelekta ali pa uma, takega. Nekateri so bolj previdni, nekateri so navdušeni ali pa euforični, potem recimo bolj tehno-optimistični, ampak v vsakem primeru je, kako bi rekel, ne, razmišljanje o tem je nelagodno in v tej nelagodnosti ali pa negotovosti je lahko neka ta čvrsta, staromodna vednost, ki udari po mizi in reče, jaz sem profesor ali pa jaz sem vednost ali pa jaz sem preverjena informacija ali pa jaz sem novinarska etika, lahko deluje kot neko to zagotovilo gotovosti, saj kratko ročno, ampak mislim, da je to marketinški trik, ki ga trenutno recimo uporabljajo, ko bi rekel, tako malo tehnološko zaostale, sploh časopisne hiše ali pa tudi tehnološko zaostale izobraževalne institucije, ti so, kar jim ostane in to deluje, mislim, ne bi podcenjeval, če rečem tako, ideološke učinkovitosti pač tega marketinškega prijema, to dejansko deluje. Se pravi, če se počutim na internetu preveč zmedeni, preveč izpostavljeni kontradiktornim informacijam, vedno lahko pridete sem. Tukaj je vedno, kako bi rekel, neka taka domačnosti, tradicionalne vednosti. Pridete v šolo ali pa odprete delo ali pa kaj podobnega. Tako da mislim, da to lahko deluje, ravno to izkoriščanje tega občutka, kako bi rekel, zmedenosti ali pa ne gotovosti, ko ni neke trdne osnove.
danes je sicer težko, danes je težko reči nekaj je tako, zato ker je učitelj tako rekel, ali pa težko je reči nekaj zato, tako, zato ker je Aristotel to rekel, ali pa Marx, ali pa kdorkoli, ampak po drugi strani je pa zato disproporcionalno tako večji občutek varnosti, čisto psihološko, če to rečemo. Kako razredno razmerje znotraj informacijskih tehnologij se pozna na primer pri lastniku informacij in pa tisti, ki jih producira, ne? V subjektu tako, ampak ne vem, vreme je bilo okej. Okay. Ja, ne. To je zelo dobro vprašanje. Ampak mi je tudi osebno zelo novo. V bistvu, o tem sem začel razmišljati zadnjič, ko smo se pogovarjali s temi, ki so aplikacijo delali za Radio Študent in oni namerno niso hoteli komercialne ali pa nočo imeti to glaso, pa nočo imeti tega ocenjevanja uporabnikov, ampak imajo uredniški izbor vsebin. Se pravi, ni tega trackinga, mikroinklinacije, ampak je recimo neka bolj umna kontrola uredniška oziroma cenzorska, pač v neutralnem pomenu, pa cenzorska v smislu ločevanja, presejanja vsebin. In kar je bilo zanimivo, potem sem jih sprašal, kako pa deluje te komercialne aplikacije ali pa običajne in je zelo zanimiva situacija, kdo je tukaj eksploatiran ali pa kdo je predmet ali pa subjekt eksploatacije. Ker recimo klasična komercialna aplikacija deluje tako, da programerijo naredijo, ampak programeri so večinoma freelanceri, se pravi, napiše aplikacijo, potem je plačan določen honorar in potem je lastnik aplikacije, se pravi, tiske jo registrira. To je lahko čist mikro podjetje, ena do dve osebi. Recimo, to so mi dali hipotetičen primer, pa te aplikacije so zelo popularne za zdrav življenjski slog, jogo, sproščanje, wellness. Se pravi, relativno zlahka se napiše algoritem, ki glede na določene podatke o vašem življenjskem stilu, da relativno učinkovite in zanesljive nasvete za sproščanje, vadbo, jogo ali pa zdravo prehrano. Se pravi, nekdo to napiše, ta relativno enostaven program, mu plačate honorar in potem programu v bistvu dela. Ne vem, je to preveč smela trditev, ampak de facto, saj tako se mi zdi, potem dela ta program. Se pravi, vsakeč vi to potem prodajate množici uporabnikov, ki vsak dan klikajo in potem jim program jim daje na svete ali pa producira. Se pravi, ne gre za avtomatizacijo v smislu, kad se avtomatizirajo avtomobilske tovarne, da malo več roboti delajo, ampak še vedno neki delavci delajo. Potem rečemo, roboti so del konstantnega kapitala, delavci so pa tisti, ki so eksploatirani, tudi če so oskrbniki robotov, ker ni več subjekti produkcije, niso več programerji. Oni napišejo program, potem nimajo nič več s tem in lastniki tudi nimajo nič več s tem, se pravi, produktivno aktivnost izvaja aplikacija, se pravi, izvaja storitev nasvetov za sprostitev in zdravo življenje, medtem ko lastniki te aplikacije preprosto samo čekirajo svoj bančni račun, koliko je novih klikna, ali pa kličejo, če kakšen bug ali pa kaj, spet pokličejo programerja, ampak spet za enkratno operacijo, se pravi, odprav hroščo v kodi in potem spet. Tako da to je zelo zanimivo vprašanje. No? Verjetno bom pol tudi s tem feedbackom, ko dobijo od uporabnikov, se da potem tržiti te informacije. Ja, in to, recimo, ja. Mislim, na ta način ja, ampak to ni to korobni primer, ker to se recimo še da stlačati v marksistične scheme, v smislu neko, ko bi rekel, produktiven input ali pa ekonomsko produktiven input uporabnikov, vedno je del recimo celotne internetne ekonomije, ampak ni plačan. Potem se da recimo to primerjati z gospodinskim delom ali pa kjerokoli neplačano aktivnostjo. Ampak zelo zanimivo je, kaj če so res že programi tisti, ki so eksploatirani. Ker ponavad so vedno te paranoične projekcije so vedno, da bodo programi zmagali ali pa da na nek način v smislu se bodo iztrgali kontroli, ampak na način, da bodo potem hoteli streljati ljudi. To se mi zdi zelo, ali pa škodovati ljudem, kada nimajo boljšega dela. No? Še vedno je nekaj tako antropo-narcisističnega v tem, da kada bi inteligentni roboti ne bi imeli boljšega dela, kada se vozijo s Harley Davidson, da streljajo z mitraljezi ljudi.
Kako bi rekel, neka ta avtonomizacija mislečih strojev se je že zgodila, ampak ni, na nek način se ne vrača v obliki ogrožanja. Ogrožanje nazaj, bolj se mi zdi v obliki neke usporednosti ali pa neke indiferentnosti. Recimo, matematiki dajejo računalnikom že danes dokaze, ampak potem je treba narediti program, ki je sposoben se sam učiti za to, da bo rešil dokaz. Ampak ker se zna, sam učiti lahko spreminja parametre dokaza ali pa lahko ugotovi, da je dokaz narobe postavljen in potem, to sem slučajno bral zadnjišnjih tekst, in potem spluva 90 ton printa računa, ki ga nihče, ker človek čist fiziološko premalo časa živi, da bi lahko šel čez ta račun in ga preveril. Se pravi, tudi najpametnejši matematiki se pravi, že počnejo nekaj, kako bi rekel, saj deloma indiferentno. V smislu računa je neke svoje stvari, ki jih lahko. Tako da to je po eni strani, se mi zdi, smer razvoja, po eni strani ta blaga indiferentnost do človeštva, po drugi strani pa mogoče tudi eksploatiranost. Ne vem, mislim, to je v smislu, okolikar je aktivnost programov vključena v produktivne aktivnosti, za katere, ki se prodajo na trgu in tako. Kratko pač omenil nezaupanje delovstva do intelektualcev, pa me v bistvu iz tega pol zanima, kje če sploh vidi pač neke možnosti za zmanjšanje ali pa prava tega nezaupanja. Pač verjetno ne moramo govoriti, da ta distanca po neki pač nujnosti izhaja iz razredne razlike. Zdaj pa mogoče tudi, no, da pri tem pač pripomore sam način ali pa sfera, v kateri večina delovstva ali pa prebivalstva mogoče se čuje pač z intelektualcem, ali je to pač čisto neke pač enostranske interakcije prek medijev, ki ljudi zdaj večer kakršnega koli, ali je to ob obisku neke okrogle mize ali nekaj pač, ki je spet pač čisto neenakovreden položaj. Pa tudi pač iz tega napredno, kako sploh v bistvu priti do tega, mogoče tudi nekega ideala spet o vednosti ali intelektualcev v času, ko recimo, v nedavnem intervju je pač Kobel govoril o nekem anti-intelektualističnem sentimentu oziroma pač prevladi mnenja. Ja, zdaj, mislim, to je en način, bom začel od konca. To je en način, po mojem mnenju z vso zavestjo izgovarjam in namerno, se pravi, po mojem mnenju je to najslabši način političnega soočanja z nezaupanjem do intelektualcev, ali pa nasplošno, mislim, da je to drža intelektualcev, ki izraža ravno razredno razdaljo, je to ljudje so neumni. Ljudje imajo mnenja, ljudje imajo zdravi razum, ljudje imajo ideologijo. To so tri klasične različice. In seveda je ljudem neprijetno, ker kaj je potem vloga javnega intelektualca, je to, da organizira javni dogodek, katerega naslov je nekaj eufemizem za vi vsi imate lažno zavest in ste ful neumni in potem ljudem, ki pridejo, poveš, da so neumni in da zato, da nehajo biti neumni, vse, kar lahko storijo, je, da ti še naprej plačujejo svoje davčne evre, zato, da jim boš lahko še naprej govoril, zakaj natanko so neumni. Mislim, da vse te variacije, vednost, mnenje in tako naprej so samo variacije na tezo o lažni zavesti. Se pravi, namesto, da se vprašamo, recimo, moja praktična alternativa bi bila na strani intelektualcev, da se vprašamo, kako in zakaj pride do te fragmentacije vednosti, še preden odlačimo v te neke kamenodobne, skalno-votlinske, platonovske dihotomije, vednost mnenja. Se mogoče vprašamo, zakaj pride do te fragmentacije vednosti, če ne predvidevamo naprej, da so ljudje da so ljudje neki neumneži, ki jih je pač trg uročil ali pa neka ideologija in so zaradi tega vsi neumni. Mogoče tudi je to priložnost za samo kritiko, same vloge intelektualca pa te gotovosti v veliko šolsko vednost. Vem, da je to neprijetno, se pravi, če je to
če imaš samo eno institucijo na svetu, kjer te ljudje jemljajo resno in je to univerza oziroma nek humanistični, zakotni humanistični oddelek in recimo te cel svet ne jemlje resno ali pa razmišlja drugače in potem recimo tvega, če to gotovo z tega posvečenega prostora in reči, kaj pa vem, mogoče samo obstajajo različne fikcije, mogoče bi se mogel resno ne na ta arogantan, vzvišen način pogovarjati z ljudmi ali pa mogoče bi mogel probati razumeti, zakaj razmišljajo na način, kot razmišljajo, preden obsojam, vem, da je to neprijedno, to je težko pač lažje, kako bi rekel, lažje biti v temu safe space-u, pač tukaj je naša vednost, vsi ostali imajo lažno zavest. Kar se pa tiče distance pa preseganja te distance, jaz mislim, da mogoče tukaj, to je tudi samo kritika, v času te levičarske formacije, ko smo bili mladi, smo vedno govorili lifestyle, politika, to je ful neumno, treba je spreminjati ideje. Recimo, vedno je bil ta poudarek, treba je imeti boljše ideje, ali pa nismo rekli mogoče ideje, ampak rekli smo boljšo teorijo, da bomo boljše razumeli in potem izobraževati široke ljudske množice. Vedno smo se pa posmakovali anarhistom pa ljudem, ki so se ukvarjali z načinom življenja ali pa življenjskimi oblikami, ampak recimo bordejovska poanta bi bila ta, da ravno te geste so ključne, način govorenja, način, kako se postavaš v prostoru, to je tisto, kar zbuja nezaupanje, ne glede na miselno osebino, tako da zdaj bi bil pripravljen reevalvirati, recimo, ko bi rekel, te politiko načinov življenja ali pa kaj podobnega, tudi če čisti iz pragmatičnih razlogov, ker recimo nekaj, kar intelektualci delajo, to, da zamujajo, zato ker če imaš službo za nedoločen čas na faksu, nimaš občutka, koliko pomembno je točno za ljudi, ki morajo actually delati v življenju. Se pravi, to, da prideš 15 ali pa 20 minut kasneje, je nekaj, kar se mogoče večini intelektualcev ne bi zdel kot neka resna pomankljivost, ampak samo zamujanje je objektivno žaljivo do ljudi, ki se morajo držati urnikov ali pa ki jih lahko odpustijo, če jih ni eno uro, recimo. In tako naprej, tako da recimo tudi čist pragmatično biti pozoren na ta. Recimo, jaz mislim, da v takih gestah se izraža razredna razdalja ravno tem, kdo pričakuje, da bo čakan in kdo se pusti čakati in tako naprej, ampak v tem, hočem reči, razredna razdalja, ker v tem je profesor identičen šefu, zato ker šef je tist, ki se pusti čakati, ali pa na mikroravni produkcijskega procesa je ravno šef tist, ki lahko zamudi v službo, med tem, ki uslužbenec ne sme, če ni v javnem sektorju. Ampak zato bi v bistvu rabil neko refleksijo, zato da bi se telesna tehnika spremenila. Mi pa konstantno v bistvu govorimo o tem telesni tehniki kot nekaj predrefleksivnega, spremeni nekaj nezavedajočega. Ja, mislim, prenaša se na ta način, oziroma vredno bi bili potrebni zelo dolgotrajni procesi, preden bi se to spremenili na splošni družbeni ravni. Sej, Elias ima pomembno opombo nekje, ko piše ravno o tem procesu civiliziranja, piše, da v razredno razdeljenih družbah višja civiliziranost krati pomeni segregacijo. V smislu, da buržuji ponavadi, ali pa te post buržuji, tisto, kar ostane po buržuji, so ponavadi res bolj umikani, izobraženi, fini in kultivirani, ampak problem potem v kapitalistični družbi je to, da to pomeni segregacijo in zaničevanje vseh ostalih in to so recimo za te, kako bi rekel, za spremembe motoričnih sen, so ponavadi zelo dolgotrajni procesi, ki ne vem, če se jih da čist intencionalno pilotirati, razen znotraj, ampak ja, se pa strinjam, da če jih že poskušaš, jih ne moreš drugače, kada jih ekspliciraš, se pravi, kada jih narediš vidne z nekimi, zelo težko brez pomoči diskurza jih ekspliciraš in tako naprej, razen oblike pantomime, tako da tukaj se strinjam, ja. Je pa ogromno teh ekspliciranj potrebnih za to, da se nekaj nasplošim. Ravno spremljamo. Zdaj, ni pač ravno to v
mislim, dost arogantna pozicija, pač ok, smo intelektualci, dajmo se začeti drugače vez, dajmo začeti drugačne geste uporabljati, da smo približali delovcem, da bomo pač bolj enaki kot delovci. Pač, mislim, tu že potem obstaja, čist v intenciji obstaja pač razlikovanje med nekom, ki poseduje vednost in drugim, ki pač ne poseduje vednost. Druga zadeva, mislim, da tudi znotraj delovskega razreda, ravno zaradi njegove segmentacije, so pač ravno te geste in ravno pač različne telesne tehnike že med samim delovskim razredom toliko različno, da se delovski razred med sabo ne more razumeti. Mislim, da pač en med najbolj vidnimi primeri zdaj je čisto pač kulturna razlika med, ne vem, imigranti, ki pridejo v Slovenijo in pač slovenskimi delovci, ampak ogromna razlika je tudi recimo med prekarno zaposlenimi delovci in med redno zaposlenimi delovci. Jaz si recimo zelo težko predstavljam prekarizirane oziroma kognitivne delovce, ki pač si lahko privoščijo, da ne zamujajo, zaradi tega, ker so ponovadi toliko zasuti z delom, da pač morajo zamujati, da pač dejansko ne spolga narediti celotnega dela. Bi pa se na to zdravim sistem navezal v bistvu čisto na začetek tega predavanja oziroma v prvem delu predavanja, ker si govoril o tem, kako je pač knjiga sama zgodila na pomenu in se dal primer Leninovih izbranih del in tistih knjižic doktorja Janeza Drnovška. Ampak jaz mislim, da tu pač ravno ne gre, mislim, da teh zadev ni mogoče primerjati. Pač Leninova zbrana dela oziroma pač Leninove knjige ne vem, Roza Luxemburg, Gramscija, Marxa in tako dalje, so pač izhajali iz neke konkretne analize organizacije pač neke družbene skupine za njeno emancipacijo, katenko pač pri Drnovšku in pri Faberju in tako dalje gre pa pač za neke v bistvu funkcionarje oblasti, ki pač ne rabijo v bistvu teorije za to, da pač lahko uspešno delujejo. Katenko pač tako se predstavljam vodjo funkcionarne komunistične partije, ki pač ne bi potreboval teorije in pač zato moram reči, da se ne strinjam čisto za tem, da je pač ta distinkcija med postovanjem vrednosti in med nekom, ki pač ne postuje vrednosti, da je pač nujno, da je recimo reakcionarna. Ravno več zaradi tega, ker mislim, da tudi delovski razred ni, če pač pa sploh lahko govorimo o delovskim razredu v splošnem, ampak da ni toliko neumen, da bi pač mislil, da pač ve stvari. Mislim, da en ne bi primeral ta anekdota, ko je Erik Hobsbawm prišel v neko proizvodno in je rekel, mi se moramo učiti od vas in je pač nekdo se zdaj opuršil, you had the time to learn, you teach us. In mislim, da tudi pač sama teorija, sam pomen teorije in s tem tudi sam pomen nekih specifičnih kognitivnih zgodb, pri katerih si govoril, med katerimi je recimo tudi pomen spomina in pač neke specifične pojmovne konstelacije, je po mojem pač izjemno pomemben za neko pozicijo nekoga, ki pač organizira neko družbeno skupino. Mislim, da če se družbena skupina organizira zato, da se pač emancipira v družbi, da lahko brez teorije pride samo do neke točke. Od neke točke dalje pač potrebuje zelo razvito teorijo in tudi zelo razvite tehnike, kako pač realizira to samo to teorijo. In pač zelo razvit tudi ta dialektično, bolj šrčeno dialoški aspekt znotraj same organizacije. In pač zato mislim, da je to padanje nazaj na recimo anarhistične metode kot najbolj univerzalne recimo, ali pa najbolj absolutno ne vem, dobre za povezovanje z ljudmi, da je v bistvu regresija, zato ker so te metode imajo pač svojo specifično funkcijo v neki konkretni danosti, ampak ni to funkcija, ki bi bila pač večno veljavna. Zato tudi mislim, da je recimo ta, kako bi rekel, nepomembnost diskurza danes, da je v bistvu produkt nekih specifičnih okoliščin današnje dobe, ampak da pa ni nujna, da ne gre za linearni razvoj, včasih je bil pač diskurs izjemno pomemben, danes recimo več ni, zato ker mislim, da v nekih specifičnih zgodovinskih okoliščinah, ko je vedno večji del populacije zatiranje, čuti zatiranje, je pač eksistenčna nuja tega dela populacije, da razvije teorijo in zato se pač lahko osvobodi iz zatiranega položaja. Zdaj, 17 vprašanj za kamuflirani pa eno, ampak zdaj na začetku, če ni to pride točno arogan, mislim, na nek način je, vkolikor razredna distanca obstaja, tako na ravni mikropraks in drž, kot
na neki objektivni družbeni ravni, spravo ne da se ukiniti razdalje, če tako rečem, zelo staromodno levičarsko, dokler se ne ukine razrednega razmerja samega, tako da vedno bo nekaj malo bo okvar vedno to srečanje, ampak lahko, ja, lahko se to poskuša eksplicirati pa se delati na tem, lahko pa rečeš pač vse je arogantno in potem ne paziš na to. Jaz mislim, da se delati na neki minimalni spoštljivosti, recimo, da si pozoren na to, da ne zamuješ, pa da je to čist pragmatično, bolj učinkovito. Čeprav samo posebno ne ukine razredne razdalje, ampak je neka minimalna spoštljivost je bolj pragmatično učinkovita v komunikaciji od neke čiste brezobzirnosti. V smislu, če rečemo, razdalje itak bo, tako da je popolnoma senče in govorimo o francoščini nekomu ali pa če zamujem ali pa. Ampak je pa res, da to je zelo veliko poenostavljanje v smislu, da obstajajo samo intelektualci in delovski razred, s tem celim delom se strinjam. Zaprav so ogromne razlike, sploh internacionalno, znotraj delovskega razreda, tako da so tudi veliki problemi za komunikacijo in to mislim, da so tudi veliki politični problemi za poskuse množične, centralno vodene organizacije. Jaz nisem prepričan, da to lahko obstaja, ampak po drugi strani se pa tukaj odpirajo recimo politične možnosti v smislu, da tisto, kar je skupno s temo zelo fragmentiranemu delovskemu razredu, ni več skupna delovska identiteta, spravo, da se vsi isto oblačajo in hodijo v iste fabrike, tako da lahko dejansko vidijo svojo razrednost kot nekaj, kar jih omejuje, se pravi nekaj vir delovskega ponosa, kot v teh klasičnih delovskih gibanjih, ampak kot nekaj zoprnega, v smislu vse, kar pol ostane od razrednega razmerja, je samo eksploatirano, se pravi, mogoče kljub tej fragmentiranosti se to bolj jasno pokaže, ali pa mogoče ne uporabljajo besede eksploatiranost, ampak to, da imajo vsi premalo časa in premalo denarja, recimo, to o tem se lahko pogovarjajo, ne glede na to, a gre za medicinske sestre, dizajnerje, delavce v industriji. Se pravi, jaz ne mislim, da je karkoli slabega v tem, da se je zgubila pozitivna delavska identiteta. Mislim, da tako estetsko kot politično je malo stvari je toliko gabnik, ker ta pač 20. stoletje kul delavca te Lenini z dolgimi rokami v tematskih parkih v Budimpešti in tako. Zdaj pa, kar se tiče teorije pa stopen pa diskurza, jaz mislim, da nove generacije vedno manj bodo funkcionirale na ta način transmisije, srkanja in vsebovanja vednosti, kar pa spet ni preprečitev, v smislu, mislim, da je objektivna situacija tudi tukaj bolj permisivna, se pravi, še vedno ima nekdo lahko organizacijo, kjer nadleguje ljudi s tem, da morajo sprejemati določene teorije in jih potem po potrebi ali pa po zahtevi zdeklamirati. Zdaj, koliko bo to uspešno, pač je odvisno od te organizacije same, lahko ne bo. Ampak vsem mislim, da je treba resno vzeti recimo tudi te spremembe, ki mogoče niso irreverzibilne, ampak na kognitivni ravni, tako individualni, kot družbeni, ampak mogoče so dobre izhodišče za premislek, da mogoče tudi ni ta preteklost ni bila toliko zlata, kjer se je trpal ljudem v glavo stvari in so potem mogli deklamirati določene teorije. Tudi nisem prepričan, to se mi še vedno zdi tako zelo taka pilotska teorija, ali pa zelo idealistična, bi rekel marksisti, v smislu, da teorija je tisto, kar gradi. Mislim, to je problem idealizma celotnega. Leninizma se pravi, da najprej ideja ali pa da duh pilotira organizacijo ali pa družbeno delovanje,
ne vem, meni se ne zdi, no, niti zgodovinsko, niti empirično, niti teoretsko, ne verjamem čisto to, da obstaja najprej neka teorija, ali pa oziroma tudi, če obstaja neka teorija, pa če še tako grobo in neusmiljeno zno nadlegujemo ljudi še vedno s tem ne nadzorujemo njihovega vedenja. Tako da mogoče, zdaj sem se zavedel, mogoče je to, kar sem govoril, veliko bolj totalitarno, ker če ljudi samo nadlegujemo s teorijami, je še vedno in pustimo za njihovo dejansko obnašanje precej velik manevrski prostor, se pravi vse, kar morajo trpeti, so ta nadlegovanja pred ideološkimi komisijami, če imajo pravilno teorijo ali pa ne, ampak še vedno se lahko obnašajo na različne načine, lahko živijo svoje življenje, medtem, ka sem bolj zabredil nek ta behavioristični totalitarizem, se vedno bolj zdi, ker bi želel dejansko vedeti, kaj je tisto, kar sproža dejansko obnašanje ljudi, ker recimo, ne vem, če spet dan čisto vsakdanje primere, poznam ogromno levičarjev, ki so prepričani antirasisti, ampak da živijo čisti psihični kolaps ob kakršen kol telesnem stiku z črnskimi osebami, neke čist primitivne fobije se začnejo dogajati, neke ebola in ne vem, kaj se začne, ali pa recimo takoj po dveh pivih začnejo z rasističnimi vici, ko hodijo iz antirasističnega protesta, tako da, kako bi rekel spet, teoretsko so popolnoma nadrilani, se pravi, če izbudiš ob 4 zjutri, povejo pravilno teorijo države, pravilno teorijo razreda in tako naprej, kar jim nekakor ne preprečuje, da se ne bi rasistično obnašali ali pa obratno. Vstajajo desničari na ravni prepričanja, ki bi mogli biti mačisti pa seksisti, pa mogoče v neki situaciji naredijo nekaj feminističnega, kar idejni feministi ne bi. Tako da ja, ne vem, nisem čist prepričan, da nekaj nujno sledi izdrilanja s pravilno teorijo. No? Nekaj čist na ravni tega, kako živimo, kako se obnašamo drug do drugega. Ja, v bistvu jaz nisem to o tem govoril, da se govoril, da na kak način razumemo situacijo. Jaz se zelo težko predstavljam uspešno oktobrsko revolucijo, brez tega, da bi bila pred tem narejena neka neke vrste, ne vem, strateška, strukturna in politična analiza in da bi se pač na podlagi tega potem neka odločitev sprejela in pač mislim, da teorije imajo tudi danes veljavnost, ne pač več v družbenih gibanjih, čeprav so se mislim, da vedno pojavljajo v družbenih gibanjih, tudi recimo dosti ene teorije bo napisane v teh antiglobalističnih družbenih gibanjih, ko je bil drugač posolt, ko je bilo drugač posolt zatiše neke levičarske teorije. Ampak ne vem, naravni države, naravni mednarodnih odnosov obstajajo teorije in vse države ravnajo po teh teorijah. Sicer so pač po mojem mnenju recimo teološke v čist šmitovskem smislu, pač zelo slabo pač zgodovinsko analizo z neko pač dosti privlačno nominalistično pojmovno konstelacijo, ampak pač obstajajo inštituti, mislim, recimo v Rusiji so v zadnjih desetih letih postavili nove inštitute za mednarodne odnose, ki to neke mere narekujejo rusko zonarjo politiko. Mislim, da in ta je v bistvu, v najboljšem primeru je neka neoreligistična, ampak mislim, da ni diplomi, mislim, da je bolj bolj pač ta, kako bi temu rekel, ne, fašistična zonarja politika. In pač mislim, da v neki konkretni situaciji, ko lahko pride do neke eskalacije konflikta in tako dalje, da se bo znašla neka podrejena družbena skupina, ki bo lahko preživela samo na ta način, da bo lahko pač dobro, naredila več dobro politično, strukturno in strateško analizo, za kar bo pač potrebovala neko teorijo, ki pač mogoče ne bo teorija marksizma, mogoče ne bo pravilna teorija, ampak bo pa kritična v tem smislu, da bo analizirala konkretno situacijo in jo pač umestila, zgodovinsko umestila in bo skušala pač narediti neko prognozo in neko predvidevanje, ker pač jaz si ne znam, mislim, jaz sem zelo pač antispontanist v tem smislu, mislim, da pač zgolj spontanim delovanjem, če pač se naučimo pravilni gest, pač ne bo prišlo do emancipacije od podrejenih delov družbe. Da pač do te emancipacije lahko pride pač po mojem zgolj na tak način, da se vsaka situacija vedno znova pač pravilno analizira. Mislim, da se analizira na tak način, da so potem njeni rezultati pač omogočajo nadaljno preživeti te skupine in pač njeno opolnomočenje. Ja, zdaj, se pravi, mislim, ja. Primata teorija, ampak mislim, da sama teorija
izhaja iz pač praktičnega problema, ki ga neka družbena skupina čuti na svoji koži. Ja, ampak to so, ko bi rekel, to so te klasično levičarske dihotomije, kjer je odločitev že vnaprej narejena. To kot spontanizem proti analizi, ker nočeš biti debil, potem si za analizo. To je tako kot ta vprašanja, zato ne maram teh dihotomij, ker so podobne kot ta si za ali proti korupciji, pač se ne da biti. Tako na isti način, kot se ne da biti za korupcijo, se ne da biti za spontanost, ne da izpadeš neumen in tako, kot dilema postavlja na način spontanost za ali proti, si lahko sam zelo neprepričljivo za spontanost, ali pa potem sprejmeš cel paket nečesa, česar v bistvu nisi hotel sprejeti ali česar sploh nisi zagovarjal, ampak ja, se strinjam, če so te klasični levičarski testi, spontanost ali analiza, partija ali gibanje, potem obstajajo neki bolj prepričljivi obklukovanja ali pa odgovori, ki so bolj prepričljivi za obkroževanje in zato jih večinoma ljudje večkrat obkrožuje, če so problemi na ta način postavljeni. Zdaj pa jaz nisem prepričan, da, kako bi rekel, da je načrt, mislim, prepričan sem, da v nekem zgodovinskem obdobju so bili načrti usodno pomembni, vključno z vsemi revolucijami, tako meščanskimi kot proletarskimi ali pa kmečkimi, tako da v tisti zgodovinski situaciji so bili res načrti odločilni objektivno in subjektivno. Se pravi, vsi so bili prepričani, da potrebujejo analize in načrte in tudi takrat se je izvajala politika na ta način. Zdaj, jaz mislim, da kar se objektivno zgodovinsko tiče, če grobo poenostavim, da ni nepomembno, da se je to večinoma dogajalo na periferiji svetovnega kapitalističnega sistema ali pa zgodaj. Se pravi, meščanske revolucije zgodaj, kmečko-proletarske na obrobju, kjer je dejansko se dalo v določenih zgodovinskih trenutkih ali pa na določenih prostorih kapital uklon človeškim intencam, bodi si zaradi nerazvitosti, nemoči, hibridnosti same družbene ali politične situacije. Jaz nisem več prepričan, da je danes mogoče karkoli dejansko učinkovito planirati. Čist na pragmatični ravni. Jaz ne vem, če je danes mogoče si želeti v dejansko kaj bo čez 5 let. Mogoče na ravni mikro levičarskih tolp, v smislu, čez 5 let hočemo imeti, danes imamo 12 članov, čez 5 let jih bomo imeli, če bo Bog dal 16. To se mogoče da, recimo, na ta način planirati, ampak to, kaj bo s državo, valutami, kaj bo na svetovnem finančnem trgu, se mi zdi bolj to kot nek mazohizem teh levičarskih mikroskupin, da želijo planirati, pa sicer se da na te mikroravni imeti določen nadzor, ampak mogoče to tudi ni slabo se odpovedati te težnje po popolnem nadzoru nad prihodnostjo. V tem smislu je to malo spontanistično, ampak ne v smislu, ki sicer se da načrtovati, ampak moja etična odločitev je, da bi bilo načrtovanje prevelika nasilje nad ljudmi, ampak nisem prepričan, kako se načrtuje, kaj bo na finančnih trgih čez 5 let. In recimo neke institucije, zdaj ne vem za rusko zunanje ministrstvo, ampak recimo določene policijske oblastne institucije so muvale on in tudi medicina, ali te klasične Foucaultovske študije primerov so šle že naprej od načrtovanja. Recimo, tako medicina kot finance, kot policije danes, ali pa saj policije recimo na Kitajskem, Vzhodni Aziji, Združenih državah Amerike, ne načrtuje več stvari, ali pa ne izdelajo analize prihodnosti, da bojo ne kauzalno, to sem ni hotel v zvezi s tem z Big Data povedati, da bojo na analizi preteklosti sklepali v prihodnosti, ampak preračunavajo različne tveganja, različne faktorje tveganja, tako da so mogoče teoretsko bliže meteorologiji kot ali pa se več sposojajo orodi analize podatkov iz meteorologije, kot iz klasičnih humanističnih teh kauzalnih teorij, kjer je vedno vzrok posledica, ali pa če bi lahko v preteklosti bo to povzročilo to v prihodnosti. Tako da ne vem,
ne pravim, da je to samo po sebi dober, ampak hočem reči, da obstajajo določene institucije, ki že nekako kopajo z tem, da se stvari ne da več načrtovati, pač, da človeška intenca ni več edini igralec v mestu in da mogoče kompleksnosti, ki se dogajajo sploh na finančnih pa denarnih trgih, presegajo zmožno, vem, da je to nekoliko hajkovski argument, tako rečem, ampak da mogoče te kompleksnosti že presegajo zmožnosti nekega komiteja za planiranje, za vnaprejšnje planiranje, tako da zaradi tega, ne zato, ker bi bil naprej nagnen, niti se ne predstavljam, kaj bi spontanost sploh pomenila. Mislim, pač občevaj na nečest konkretni primer, pač zdaj smo v nekem obdobju pač, pač rapidnih evropskih integracij, kjer pač imamo dve možnosti, lahko smo pač tiho in delamo spontano in se pač pridružimo pač tistemu najbolj glasnemu polu, ki se tem nekako spontano najbolj všeč, lahko pač naredimo analizo tega, kako funkcija in kak vpliv ima recimo enotna evropska valuta na delo skrajno v Sloveniji, lahko naredimo analizo s tem, kak vpliv ima enotna zunanja evropska politika, enotna varnostna evropska politika na delo skrajno v Sloveniji, pač lahko izhajamo iz teh analiz. Kaj se pravi, ne bomo zanariti plan za 5 let, ampak pravim pač, da lahko neke stvari pač vemo boljše, če pač analiziramo, da glavno vemo boljše, če imamo dobro teorijo. In da pač, če tega nimamo, da bomo vedno pač prisiljeni na to, da odreagiramo, mislim, da nas bo čas prehitel, da bomo odreagirali na nekaj, kar bo že v bistvu odločeno. Če bi pač mi to, mislim, danes trenutno nimam, mislim, da nobena stranka v Sloveniji nima nobene analize, oziroma nima nobenega nobenega programa eurointegracije, kar je pač nobena škoda. In če bi pač bil ta program narejen, če bi bila nekata analiza narejena iz nekega specifičnega zornega kota, ni potrebno, da je delovski zornog kot bi verjetno, mislim, pač lažje se odločiš, pač mislim, da delovski razred, čeprav res težko danes govorimo o čemkoli enotnem, govorimo o delovskem razredu, ampak če pač govorimo čisto klasično, marksistično od tistih, ki so pač v domestnem razmerju in zaradi tega izkoriščeni, pač mislim, da je veliko lažje načrtovati politiko, če imaš to teoretsko in analitično ozadje. Mislim, podoben primer je recimo na visoko šolstvo, pač seveda lahko bi pač, mislim, lahko v zakonu visoko šolstvo piščemo besedo šolnina, lahko pa pač gremo pogledati celotni tekst in ga pač poskušamo analizirati kot nek ideološki tekst in ga pač poskušamo kot takega predstaviti, pač kot in iskreno pač pretvarjati nekaj z pedagogom zvisna hmila. In mislim, da je tudi zaradi tega bila toliko uspešna, ne pač zato, ker bi imeli institut zaradi tega, ki smo imeli takrat zelo velike organizacijske kapacitete, ampak po mojem vsem zaradi tega, ki smo uspeli pravilno prebrati ta zakon. Je bil vprašaj, ki? Nekaj že dolgo trajo, pa bi pa lahko. Razen, če še kaj zelo urgenje, mislim, ljudje te tudi hajajo, pa. A je še kakšno vprašanje mogoče? Če najde lahko me formalno v debatni del, da bi jo imate tudi zanimljivo. Hvala, če ste kakšno vprašanje.